Dajmo začeti, prosim. Bi začel predavati. Hvala. Ok. Danes bomo delali, bomo pogledali si ene par stvari v zvezi z rekurzijo. Kaj je rekurzija? Rekurzija ponavadi pomeni sklic samega nase. Najbolj tipičen primer je rekurzivna funkcija. Recimo tukaj imate v Javi napisano funkcijo, ki računa faktorielo. In imamo funkcijo f, ki sama sebe pol pokliče. Ne? Če je n enak nič vrni ena, sicer vrni n krat in temu rečemo rekurzivni klic funkcije. In to ste, upam, že kdaj v življenju videli, pa tudi uporabili. Zdaj, to isto recimo bi lahko v Pythonu napisali takole, a ne? Zgleda skoraj isto. Ne? Ali pa, da se bomo malo kamla naučili, vidite, tukaj zdaj vidimo dobro razliko med ukaznim programskim jezikom, pa deklarativnim. V ukaznem daste ukaz, da je treba vrniti rezultat. Ne? Piše return, n krat n, ne? To je ukaz. Ne? V Camlu to ni ukaz, ampak je samo izraz, ki pove, kaj je rezultat. Ne? In ta izraz pravi, če je n nič, potem je vrednost izraza 1, sicer je vrednost izraza n krat f od n minus 1. Mogoče to lahko povem, v Okamlu si morate rekurzivne funkcije označiti z rek. In zakaj je to dober? Lahko se pogodimo najprej se pogovarjati o tem, zakaj to tako sploh je. Recimo, da imam takole v Okamlu napisano funkcijo. Let. No, dajmo najprej eno rekurzivno napisati, kar tole. To je zdaj rekurzivna funkcija in seveda lahko računam, a ne, faktorielo. Ok, zdaj, če pobrišem tale rec, pol se bo pritožil, ja, sam trenutek, hop, zdaj ima še to staro noter, ok, dajmo tako. Če pobrišem rec, se je pritožil, da ne ve, kaj je tale f. A vidite, tukaj se ne vidi čist najboljš. Merlina bi se mogel zgleda pržgati, zakaj pa ni pržgan. Ok. Ne ve, ne, pravi, jaz ne vem, kaj je ta funkcija f. Se pravi, to je zdaj za njega enake vrste napaka, kot če bi tako napisal. Pa bi se pritožval, da ne ve, kaj je y. Ker tukaj ne piše rekurzivno, on išče definicijo f-a, pač to mora biti neka prejšnja definicija. In res, če bi recimo jaz tukaj definiral, takole f, zdaj bo pa tale tukaj, ne, bo rekel, kaj je to, pa bo šel gledati, če je predhodno bil definiran f, bo rekel, a, klele je f definiran, ne, to je funkcija, ki vedno vrne 30 tisoč, pa jo bo uporabil. Tako da zdaj je happy, ne? Ampak če zdaj f od 10 zračunam, dobim 10 krat, ne? Dobim 300 tisoč. Kar pomeni, da tale tukaj kliče unaprej. Zdaj, zakaj je to dobro? A je to dobro, a je to slabo, ali kaj zdaj s tem? To je povezano tudi z eno drugo zadevo, ki se reče po angleško shadowing. In sicer vprašanje je naslednje. Recimo, da imam en programski jezik, pa imam tako nekje definirano eno vrednost, kaj pa vem, 10. Potem pa nekje kasneje, mogoče znotraj enega bloka, tukaj noter, spet definiram 10, definiram i. In se vprašam, kater i je veljaven, kjer je tisti, do katerega dostopam. Zdaj v Camlu je to zelo enostavno. Greste ven gledati po blokih, pa prvi, ki ga najdete. Ne? Vse to bo v večini programskih jezikov, bo tako nekako tist, ki je leksično najbližje v sklicu na i. Se pravi, ta i bo ta i. Ja?
Zdaj jaz lahko celo to napišem. Jaz lahko napišem tukaj i plus 10 in zdaj bo tale i tukaj, kjer je ta? Ja, ta zgori. Ne? Ta i tukaj je ta zgornji. Ta je pa tukaj. A jasno? Kako to dela? Ja? Po kimi? Ok. Zdaj, a je zdaj to fajn ali to ni fajn? Da pustite predefinirati tako, da ima nekdo že nekaj definiran, pa pa to še enkrat prekrije, ne? Shadow je po angliško, ne? Prekrije definicijo za eno novo. To je lahko slabo, lahko je pa tudi koristno. Zdaj, kdaj je slabo? Slabo je, ker, če bom jaz recimo imel takole po nesreč definiran v enem modulu, ne? Bom imel naprej definiran, bom imel, ne vem kaj bom imel, ne? Init driver, ne? Pa bo tukaj pač nekaj pisal. Ampak predstavljajte si, da je tukaj neka koda. Potem pa imate spot, ne? Še enkrat to definiran. Tako. To lahko precej do zmede pripelje. Ne? Če imate znotraj ene programske enote, dve funkcije z istim imenom, ki se tako da ena povoz drugo, to je tako. Verjetno napaka, če pa ni napaka, pa tisti, ki je tako programiral, ne, ga je treba na zagovor poslati, ne, k šefu, ne, zakaj, ne, ker to bo treba, ne, tukaj bo ta prvi init driver veljal, tukaj spodje bo pa ta drugi init driver veljal, kdo se je to zapomnil, to zelo noben zapomnil. In bo nekdo, ne, nekdo bo, ne vem, tukaj spodje hotel init driver uporabljati in bo šel gledati v file in bo kar enega našel od teh dveh, kdo ve, kjer ga bo našel, tako se ne dela, ne. Tako da to je razlog, zakaj ne bi tega pustili. Po drugi strani je pa na bolj lokalnem nivoju, imate pa pogosto naslednjo zadevo. Vi dobite recimo nek input v funkcijo, pogosto, to pa povem, povem iz prakse, da se to pogosto zgodi. Dobite nek input v funkcijo in morate ta input malo popraviti. Recimo, ne vem, dobite string, pa ga morate v int spremeniti, ali pa je seznam, mal nek, ali pa recimo postripati morate presledke ven. Recimo, ta je taka tipična, je, ne? Dobite tle nek string, pa pa rečete, aha. In potem od tukaj naprej veste, da bomo uporabljali samo S črtica. Se pravi, recimo, predstavljajte se, da ste recimo imeli input formo, ne, v, na spletni strani, ste, je prišel noter field, ta field ima lahko spredi pod zadnji presledke, jih boste vam poradirali, se pravi, strip spaces, in potem, aha, pardon, tle mora biti še S, in potem, ne, od zdaj naprej delate samo s tem S črtica. Zdaj, tukaj se je lahko, lahko se je zmotati, pa napisati S nekje, namesto S črtica. To se je lahko zmotati, ne. Zdaj pa, če pa jaz vem, da zagotovo, ne, da jaz zdaj nočem več uporabljati seja, da vem, da bom skos uporabljal S črtica, lahko to naredim tako, da ga dejansko prekrijem. Se pravi, tukaj napišem let S je strip spaces od S in zdaj tale S, ta S je unoriginalen, ki je prišel not v funkcijo. Ampak od tukaj naprej ni več razlike. Zato, ker zdaj, če napišem S, bo pa veljaven ta iz lokalne definicije. Ne? Tako da sploh več ne morem, zdaj pa ne morem, sploh, tudi po nesreči več ne morem napačnega S-a uporabiti. Defenzivno programiranje. Sam ga sebe ščitam pred svojimi lastnimi napakami. Imam stil programiranja, kjer hočem, da se tako zaščitam. To je pa razlog, zakaj bi pa pustil, da se lahko neko vrednost prekrije. V kakšni javi, a ne, to ne bo problem. Ne. V javi bo tukaj v javi je treba ful pisart tukaj raznih stvari. Ne. Ok. Tako, a je string, koliko časa že nisem, toliko časa že nisem programiral, da niti ne vem, a je string z veliko z malo v javi, verjetno. A je z veliko? Ok. Ne, zdaj, v javi lahko rečete S je kaj tac ga boste rekli, ne? In ste v resnic problem rešili na isti način, kot kar tukaj le.
Zdaj, v čem je razlika? Razlika je v tem, da kot sem že zadnjič razlagal, v Okamlu, ko imate definirane vrednosti, se jih ne da spreminjati. Tukaj nisem povozil istega S-a. To ni povožen, nisem povozil S-a. Kar sem tukaj naredil je, da sem naredil nov S, ki ima sicer isto ime kot ta prejšen in to je za Okamel nova nespremenljiva vrednost. Tukaj sem pa dejansko spremenil vrednost argumenta S. Dejansko sem jo spremenil. Sej to ni velika razlika, sam razlagam, da tako je. Zdaj, če bi hotel zelo super defenzivno programirati, bi potem v javi hotel reči recimo kaj tacga. Bi rekel, naredil sem si nov S, pa ne bom ga spreminjal, pa stringe, pa tako naprej. A mogoče veste, a java to pusti? A java pusti to, da jaz lokalno spremenljivko prekrijem? Domačal, ne? Jaz, kolikor jaz vem, ne pusti, ja? Kolikor se spomnim, ker so, pa, tukaj imate tipično odločitev v programskem jeziku, kaj zdaj s tem, a to pustimo ali ne pustimo. Ne? Zgleda, da razvijalci Java so rekli, to, da je nekdo prekril eno lokalno spremenljivko z drugo spremenljivko z istim imenom, mi mislimo, da je to bolj pogosto napaka, kakor pa da ni napaka, zato bo rajš prevajalnik na to upozarjal, pa tega ne bo pustil. Zato, ker so nekako presodali, da v večini primerov je to tist, kar si želimo, da ne želimo prekrivati spremenljivk. V programskem jeziku, kjer imate dejanske spremenljivke, je še dodaten razlog ta, da razlika, ne, vidite, če bi to pustil, ne, razlika med tem, pa med tem, da tako napišem, ne, je še nekako še bolj prikrita. Tukaj sem popravil S, tukaj sem pa poskušal novega narediti. In to je tudi lahko precej zoprna reč, da s tako mehno razliko pravzaprav povzročite, da se un S ni spremenil. Zdaj bo mogoče, ne, če bo malo zaspan programer, pa bo to napisal, bo mislil, da je spremenil originalen S. Pa ga v resnici ni in pa bo velika zmeda lahko tudi zaradi tega, tako še dodaten razlog. Tako da za javo se mi zdi, da je kar v redu, da je tako narejen, da se ne sme, prekrivati spremenljivk. Zdaj, v Okamlu je bilo pa drugo, šlo pa v drugo smer. V Okamlu je šlo pa tako. Ne? Aha, dajmo pustiti, da lahko si programer S povoz z novim S-om, se pravi, naredi novo spremenljivko S, zato da tista prejšnja ni dostopna. To je pa po moje tudi zato malo, ker v S-u ne more, ker v Okamlu on S, programer tega S-a ne more spremeniti. Ampak pogosto je pa stil programiranja ta, da imam nek S, pa nekaj z njim naredim, pa še nekaj z njim naredim, pa še nekaj z njim naredim. In v tem primeru lahko v Okamlu potem programer piše, aha, imam S, pa to naredim z njim, pol pa še nekaj naredim z njim, pol pa še nekaj naredim z njim. In s tem v resnici pričarate občutek, kakor da se S spreminja. In še posebej, če je na ta način, ne, lahko potem razmišljam kot o procesu, kaj se z mojim S-om dogaja, čeprav v resnici vsak od teh nov S. Prevajalnik bo to že zračunal, da so to trije različni S-i, to ne pomeni, da bodo vsi trije zdaj v pomnilniku naenkrat, pa da prevajalnik nič ne ve. A ne? On bo to že poračunal, pa bo ugotovil, aha, tata sreden S se samo enkrat uporabi tukaj not, lahko je v registru, pa pol to povozimo. To so stvari, ki vas ne smejo zanimati, ko programirate. Ko programirate, vas mora zanimati, kako boste čim bolj pregledne programe pisali, tako da boste lahko čim več, da bo vaš software dober delal. Ne? Ok, no, če se zdaj nazaj vrnemo, ne, zakaj je zdaj tle treba pisati rec? Ja, zaradi vsega, kar sem povedal. Zato, ker Okamel pusti, da lahko z letom povozite že predefinirani F. Torej, če hočemo nekako preprečati to, potem je treba nekaj dodati, no in rekli se, ok, če hočeš imeti pa rekurzivno definicijo, pa napiš rec, pa se bo vedel, da je rekurzivna definicija. Moja izkušnja je ta, da to ni nek big deal, da se je precej lahko navaditi na to, da je treba rec pisati, to tako to v resnici ne mod, ne? In če že kaj, je mogoče malo bolj pregledno. Ne? Pak, it doesn't matter. Ne? Vem, v Haskellu je pa vse skozi rekurzivno, it doesn't matter. Dobro, no, zdaj, kaj bomo zdaj s to rekurzivno funkcijo naredili? Sicer ena stvar, ki bi vas jo rad danes naučil, je, da
Rekurzija je negibna točka. Rekurzije so povezane z negibnimi točkami. In zato, da bom to razložil, dajmo najprej pogledati, kako, a se lahko kar tle pogledamo, bomo naredili eno tako, en korak bomo naredili, kjer bomo definirali funkcional, se pravi, vso rekurzijo, ki jo potrebujete v nekem programskem jeziku, bomo zapakirali v eno rekurzivno funkcijo in tista ena rekurzivna funkcija je toliko močna, da iz nje naredimo vse ostale rekurzivne funkcije. Pa pogledamo, kako to naredimo. Zdaj, ta prvi korak je, da moramo ločati rekurzivni klic od telesa funkcije. Se pravi, najprej pogledam, kako zgleda telo funkcije, s tem, da ne naredim rekurzivnega klica, ampak kaj takole napišem, tlele se vidi. Se pravi, rečem, kaj je telo funkcije faktorela? To je to, if n je nič, den ena, else n krat, no, tle se pa zgodi klic, zdaj, v ta pravi rekurzivni funkciji se zgodi klic iste funkcije nazaj, tukaj bomo pa tako rekli, ne, ne, dajmo si predstavljati, da telo funkcije je odvisno od neke funkcije g pa od n. Potem pa tukaj pač na mesto rekurzivnega klica pokličemo pač ta g. In ta funkcija nekaj dela, ne? To je pač čista prava funkcija, sam da je, op, kje smo bili? Ko imam zdaj tle? Zdaj imam tlele kar nekaj, ne? Op, op. Voilà. Ta funkcija je taka, da jo lahko tukaj dam noter. Ne? In lahko z njo računam. Recimo rečem, aha, če bi namest rekurzivnega klica dal funkcijo, ki vrne 1000, pol bi pa probal to zračunati pri 4, kaj bi dobil? Ja, dobil bi 4000, ne? Ker je bilo 4 krat, pa pa ta funkcija, ki vrača 1000. Tako da, tukaj imam zdaj telo funkcije razčlenjeno. Ne? Zdaj pa, kako pa dobim pol samo funkcijo f? Samo funkcijo f pa lahko pol tako napišem. F od n je telo in zdaj pride pa rekurzivna zanka. Vidite, zdaj pa tukaj le rečem f nazaj. Ne? Rečem, za tale g bomo v resnici uporabili ta f, ki ga v tem trenutku rekurzivno računamo. In na ta način bom spet dobil faktorjelo. Da vidimo. Res dobim faktorjela. Se pravi, vsakič se, in to se da zmeri narediti. Vsakič si lahko tako predstavljate, da lahko razklopam rekurzivne klice na ta način. Se pravi, v splošnem, ne, boste imeli rekurzivno funkcijo, nekje bo pisal f, ups, pisal bo, a ne, sploh ni pomembno, kjerem programskem jeziku je, ne, ampak bo f je, pa bo pa tlele neka rekurzivna definicija, kjer se bo not pojavljal f, ne, na raznih mestih, bo f, f, f. Kaj naredimo? Rečemo, aha, to je telo, ne, ki je odvisno od g-ja še. Ne. Pa pa rečem, f je, oziroma tole ni telo. Ne. Morate si, to je že telo od f. Ne. Se pravi, iz tega to pogledate, pa rečete, aha, to je v resnici, pogledate, kaj je definicija funkcije f in tam, kjer so bili prej rekurzivni klici, jih zamenjate, pa rečete, tukaj bomo zdaj pustili, da se poljubna funkcija g piše. Poljubna funkcija g noter daje, ne? Pa rečete, aha, to je recimo zdaj, ne vem, to je zdaj nekje, to je moj fi in pol f je fi od f. Ker smo za g ustavili f nazaj. Zmeri lahko to naredite. Še tole, a ne? Vidite, tukaj le skozi posod, tukaj le piše g od n, ne? Tale n bi lahko čut čez predstavo, pa bi rekel, telo od g je funkcija, ki gre iz n v. Tako, če to, da je tukaj n, ni pomembno. Tisto, kar je pomembno, je, da imam definicijo funkcije f, ki ima neko telo definicije, in vse, kar ta rab je, še g, ki ga uporablja na mesto rekurzivnega klica. No, zdaj bomo pa tole idejo, a vidite, to idejo tukaj, bomo zdaj naredili, bomo to zapakirali v funkcijo. Takole, bomo definirali funkcijo rek, zdaj, nažalost, no, zdaj ne bo medl, ne, ta rec je uno do kamla, rek sem pa jaz definiral kot rekurzivno
V Haskellu bi temu rekel rec ali pa fix se tu temu reče, za negibna točka. Definiral bom funkcijo rec, nemo jo kar napisati. Ta je pa zdaj čist neodvisna. To je ta funkcija, ki ima vso rekurzijo tega sveta vse skrito. Poglejte, tako. In zdaj, kaj rec dela? Rec vzame neko telo funkcije, t je telo funkcije, in vrne funkcijo, ki x preslika v to telo funkcije, uporabljeno na nekem, na čem? Aha, spet na istem, na rec t od x. Če napišemo na papir, oziroma sem, kaj se je zdaj zgodil? Tako je bila definicija rec od t, to je funkcija, ki x slika v t od rec od t od x. V resnici ta lambda x, x je brez veze. Lahko bi tudi kar tako napisal. Rec od t je t od rec od t. To je telo funkcije. Mi podamo rec v telo funkcije in on bo zgradil rekurzivno funkcijo, ki ima ta t za svojo definicijo. Poglejmo, kako če to deluje. Se pravi, zdaj lahko faktorelo takole definiram. Rečem, kaj je f? F bom definiral s pomočjo rekurzije. Rec je tisto, kar naredi rekurzivno funkcijo. Sam podat moram telo. To je telo funkcije faktorjela, kjer sem zdaj začel tale g pisati kot self, da bo lažje razumeti. To je funkcija, ki sprejme neko funkcijo self in kaj vrne? Vrne funkcijo, ki n slika v. Če je n enak nič, potem ena, else n krat self od n minus ena. Rec bo pa poskrbel, da bo zanko skupaj sklopil. Kakšno vprašanje? To treba malo premisliti. Ja, se vsest pa premisliti, kaj ta reč dela. To je zdaj tak lep primer funkcijskega programiranja, ki ga v Javinu ste videli. Konceptualno je to zanimivo. Zdaj, ne pravim, da bomo to tako definirali, v praksi to uporabljali. Ampak kar smo se zdaj naučili je to, da se da rekurzijo, celo rekurzijo, ko imam enkrat rec, mimo grede, ne? Zdaj, ko imam rec, lahko poljubno rekurzivno funkcijo definiram, ampak ne rabim več rekurzije. Edini let rec je ta. To je let rec, a vidite, f pa ni več rekurziven. Tukaj ne piše let rec. Se pravi, ta rec je tisto, kar nekako omogoča rekurzivno funkcijo, ker te zanke sklapla nazaj, ne? Ker sklapla nazaj, ker poskrbi za to, da se definira funkcijo, ki dela pol klice nazaj, nazaj sama nase. Če zdaj pogledamo, dajmo probati razumeti tip od reka. Zmeri se splača pogledati tip od neke funkcije, kadar je malo taka čudna, ker vam to nekaj pove v njej. Se pravi, če vprašate v Kamel, kaj zdaj je tip tega reka, je tle on nekaj napisal, da rec ima tak tip. Dajmo ta tip razumeti. Če bi ga malo lepš napisal, rec ima takle tip, da je, to je alfa puščica beta puščica alfa puščica beta puščica alfa puščica beta. Zdaj sem z oklepaji tako napisal, da se bo lepo videl. Kaj zdaj kaj? Tale, to je tip od t-ja. To je tip od telo definicije. Telo definicije neke rekurzivne funkcije. To je pa tista rekurzivna funkcija f, ki jo bomo definirali. Ki jo ustvari rec. In dajmo premisel, da ta t res ima ta prav tip. Če greste sem nazaj gledat, kaj je zdaj, tukaj je to, to je t, ne? To je tukaj t. Če si predstavljate, kaj pa je to? Ja, to je en kos kode, ki sprejme funkcijo, a vidite, podali mu bomo g, oziroma tam piše pol self, pa je pol tle noter self napisan, sej ni važno, kako se mu reče,
ampak on sprejme self in ta self je funkcija, pa pa vrne spet kot rezultat funkcijo. In to je to, a vidite, to je self, self je funkcija, ki slika pač kot nekam in potem rezultat, ta T, mora spet sproducirati funkcijo, ki je istega tipa, zato da se bo lahko zanka začela vrteti. Tako da je smiselno, ne? Pravzaprav. Ne? Zdaj imamo upravka s funkcionali višjega reda. Najprej T je funkcional drugega reda, kako se te funkcionali štejejo. A ne? Tako, ne? Če imam recimo funkcijo, bomo, dajmo napisati za inte. Če imamo recimo int, int puščica int, int puščica int, puščica int, ne? To je red, to je reče se, to je reda nič, kaj število. To je funkcija reda 1, se pravi običajna funkcija. To je funkcija reda 2 ali funkcional, ne, ker sprejme funkcijo. Zdaj, če bi šli še za en nivo gor, bi seveda dobili red 3. In gledati morate, koliko je to, kolikrat je ugnezden, kolikrat so implikacije puščice ugnezdene na levo. Na desno ne. Se pravi, če imam recimo tako int, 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 to je reda 1. Zato, ker na levo, tukaj je red nič. Na levo, tukaj je red nič. Morate gledati v uno drugo smer, kako so gnezdene. No in če gremo zdaj kle štet, kjer ga reda je to, tale t je reda 2, je reda 2, zato, ker je tako, kot tukaj, vidite. Ker grem Ne? Puščica imam, ki ima na levi puščico. Se pravi, to je reda 2. Medtem, ko celoten rek je reda 3. In zakaj je zdaj to tako težko razumeti? Primerjamo to z analizo. Realna števila, če so realna števila, reda nič. Pol so funkcije iz r v r reda 1. Potem so funkcionali, taki kot je ta, reda 2. Kaj od tega ste že videli? Realna števila ste videli. Funkcije iz realna števila ste videli. A ste videli, kje take funkcionale? Ja, integral je tak funkcional. Vzame funkcijo, pa vrne število. A ste videli, kakšno reč reda 3 pri analizi? Ne. A ne? Vsakič, ko greste za en red gor, konceptualno rata to bolj kompliciran. Razumeti funkcije je bistveno težje, kot pa razumeti posamezna realna števila. Vi se lahko z nekom pogovarjate, kaj je koren iz 2, pa je to čisto na drugem nivoju, kot se pogovarjate o trigonometriji, pa sinus, pa kosinus. Pa čisto na drugem nivoju, kot se pogovarjate o integralih. In naslednji nivo tukaj je še bolj kompliciran. No, in mi smo zdaj pri funkcijskem programiranju, se vam pa hiter zgodi, da ta red naraste in so potem seveda stvari komplicirane, malo bolj komplicirane. Se pravi, danes ne, smo se v resnici tukaj s tem rekom naučili nekaj, kar je v nekem smislu bolj abstraktno, ne, kot pa vse, kar ste do zdaj pri analizi videli. Dobro, to je zdaj ta ideja, da se da tako rekurzijo, zapakirati. Ne? Tukaj je zdaj sam še enkrat ta postopek napisan, tako da, ko boste brali, pa da se boste lahko učili. Ampak poglejmo, kaj se je zdaj zgodilo. Zgodilo se je to, ne? To velja. Ta rekurzivna funkcija f je zmeri tako napisana. F je telo od f. Tako jo lahko napišete. Ja? Kar pomeni, da v splošnem gre za to, da imam negibno točko. To je pa spet iz matematike pomembna zadeva. Kaj je negibna točka? Negibna točka, to je i za funkcijo f. Ali pa zdajmo, tam je h. Za funkcijo h je tak x, da velja, da če x preslikam z h-jem, dajmo tle napisati x nič, da nekdo misli, da je to definicija h-ja, je taka točka, ma, se vse v redu, se lahko je tudi sam x. Kar ne bo sam x. Da velja, da če jo s h-jem preslikam, se nič ne zgodi.
izkaže se, da je to ful, ful, ful koristen pojem. Recimo, pri numeričnem reševanju enačb je zelo pomemben postopek ta, da imate funkcijo h, pa iščete njeno negibno točko. To je direktno ena od numeričnih metod, kako lahko rešujete, kako lahko iščete rešitev enačbe. Newtonova metoda za reševanje za iskanje ničel funkcije je tudi pravzaprav taka, a ne? Da jo ponavljate, ne iterirate, ker poskušate priti do tam, kjer, bo, kjer boste dosegli negibno točko. Tako da to je pomembna zadeva v matematiki. Pa tudi tam, kjer mogoče človek bi si mislil, da niti ni, da se mogoče na prvi pogled to ne pojavlja. Recimo, če imate, da vam dam en primer. Recimo, da rešujemo diferencialno enačbo. Ja? Se pravi, recimo, kako izgledajo diferencialne enačbe. Diferencialne enačbe izgledajo tako, ne, da rečete kaj tacga, kot na primer y dve črtici plus a krat y je enako nič. Ne? Kaj tacga. Ne? Take zadeve lahko zmeri predelate, da bodo imele neko obliko, ki je negibne točke. Recimo, tukaj lahko tako napišem. To je y dve črtici plus a krat y plus y je y. Na obeh stranih sem y preštel. Zdaj to lahko malo preuredim. Če želim, pa proglasim, aha, fi, dajmo tako definirati, da fi od z naj bo z dve črtici plus a plus ena krat z in dobim, da to je fi od z, fi od y je y. Se pravi, reševanje, ne samo numerično reševanje enačb, kjer iščete negibno točko, je koristno, ampak reševanje diferencialne enačbe lahko recimo zmeri predstavite kot iskanje negibne točke. Sicer pri diferencialnih enačbah mimo grede se ponavadi ne dogaja to, pri diferencialnih enačbah se ponavadi raje izhaja iz tega, da je to nekaj enako nič, ker je to bolj koristno, ker gre za linearno, ker so to ponavadi linearni operatorji, tako da tam se rajši reče, aha, ne, na to gledamo tako, da rešujemo enačbo d od y je nič, kjer je d od z enak z dve črtici plus a z, tako da opozarjam, ne, ampak lahko se tudi na to pogleda kot na negibno točko. Tako da, tisto, mogoče, če se boste samo eno stvar za danes zapomnili, če jo za dost na veliko napišem, je rekurzija, to je negibna točka, to je računanje negibne točke. Zdaj, ta beseda točka tukaj pomeni splošnem element nekega prostora. To je lahko pomeni tudi funkcija. To lahko pomeni dejansko točka, lahko pa pomeni tudi funkcija, število, lahko je seznam, karkoli že, ampak tukaj morate negibno neki. Ne? Dobro, poglejmo še kakšne primere, da se na to navadimo. In sicer, kaj pa, če imam funkcijo več argumentov? Kaj pa, če hočem imeti funkcijo dveh argumentov? Recimo, tlele imam funkcijo dveh argumentov. S sprejme n pa k, pa pol nekaj naredi, s tem, da tukaj imamo rekurzivni klic S-a. Ja? Kako zdaj to naredimo? Postopek je zmeri isti. Najprej S izrazimo takole. S je, pa damo vse ostalo na drugo stran, pa še vedno imamo rekurzivni klic. Zdaj sem sam ta n pa k čez nesel, da piše funkcija, ki n k slika v. Potem pa telo funkcije izrazim. Rečem, to je zdaj S je T od S, kjer je T. Zdaj pa ta T predela še dodaten argument, ki mu rečem self, ki služi temu, da tam bo rekurzivni klic. In sem S zamenil selfom. In potem odgovor S je rek od T. Rek je pa un tam v zgori, ki zanko zaključ. Tako da to, da imam dva argumenta, ni pravzaprav nobene bistvene razlike. Kaj pa, če imam hkratno rekurzivno definicijo? Včasih imate pa dve funkciji, ki druga drugo kliče. A je to tudi negibna točka? A se da tudi to na to pogledati kot na negibno točko? Dajmo pogledati primer. Tukaj imam f od x, vete? In f naredi rekurzivni klic f-a, pa rekurzivni klic g-ja. A, mimo grede, tukaj imamo end. To lahko tudi v Okamlu razložim. Okamlovci so rekli, da Okamlovci so rekli, da se da tudi tako definirati, tudi se lahko tako definiramo v Okamlu,
Če tako definiram, to je tako, kot da so tako oklepaje postavljeni. Ampak ima pa tudi and, kjer lahko napišem tako. And. V čem je razlika? Razlika je v tem, da ko tukaj le definiram y, v tem trenutku tukaj je x že 8. To sta pa usporedni definiciji, kjer se x, tukaj pomeni, da bom, ko bom y definiral, tukaj le x še ni 8, ampak si predstavljam, da sem jih usporedno definiral. Pomembno je v primeru, pogledamo si primer, recimo, da imam tako definiran, naj bo x 10, potem pa rečem, let x je 5 in let y je x plus 3 in y. Tukaj zdaj y je zdaj, tako rečete, kaj je ta x? Aha, ta x, gremo nazaj gor gledati, ta x je 5, torej y je 8. To je prvi primer. Drugi primer je pa, če imam and, kaj pa, če to zamenjam z endom, pa mimo gre, teh oklepajev ni treba pisati, tako da pa itak noben ne piše teh oklepajev. Kaj pa, če imam tako napisano? Zdaj, tukaj ni pomembno, kako zamikam. V Kamlu nekoli ni pomembno, kako zamikam, tako da ponavad pol tako ljudje napišejo. Kaj pa zdaj? Zdaj gre pa takole delati. Zdaj pa reče, kaj je ta x? Pa reče, tole ni ta x, zato ker tukaj sta x pa y oba hkrati na istem nivoju hkrati definirana. Torej, ta x je pravzaprav, gremo gledati nazaj, aha, 10 je. In najde tega tle zgorej, tako da reče, to je zdaj 13. Hkratne definicije. Zakaj bi zdaj kdo hotel? Dobro, ena stvar, zakaj bi to kdo hotel, je spet, če se igrate s tem prekrivanjem. Pa hočete prekriti x, pa hkrati hočete imeti y, ker se na starejši x sklicuje, pa ne vem kaj. To je ena možnost. Druga možnost, to je pravzaprav v nekem smislu mal priprava na kakšne prihodne razširitve. Je pa ta, če tukaj piše, da sta te dve definiciji med sabo neodvisni, a ne, ker piše and, vidite, tukaj le, ne, načeloma, ko definiram y, mora biti x že definiran. Se pravi, x je moral biti že zračunan, zato da sem lahko y zračunal. Tukaj mi pa ni treba, tukaj pa ni treba, da je ta x zračunan pred y, ali pa da je x, ali pa obratno. Ta x pa y bi lahko zračunal hkrati, ker je z end označeno, da se med sabo ne, da ne vplivata drug na drugega. Hkratna definicija je. Torej, vrstni red načeloma ni pomemben, a ne? Kako se bo to zdaj kako se bo zgodil, ker piše hkratna, kar pomeni, da prevajalnik lahko vrstni red obrne tako, kot njemu paše, kar je dober. To pomeni, da imate dodatne možnosti za optimizacijo in lahko celo paralelno zračuna, če želi. Če bi si predstavljali, na primer, da tukaj le imate pravzaprav še neke klice funkcij, pa da te klici funkcij veliko delajo, da to bo dolg časa trajalo, da se f od 5 zračuna, bi lahko na tem, bi se lahko tukaj prevajalnik, če je sposoben ugotoviti, da se to sme, oba paralelno zračunal. Zdaj, od česa bo pa odvisno, ali je varno x pa y paralelno računati, od tega, kaj f pa g delata. Če recimo f, če imate f pa g v stranske učinke, recimo, da nekaj shranjujete na datoteko, pa bo vrstni red, kako se je shranil na datoteko, pomemben. Na svet programerju je ne tako delati. Na svet dizajnerju programskega jezika je ne spodbujati programerja, da bo bedarije delal. Ja? Torej, v tem primeru, a ne, bi bilo najboljše, če bi lahko programski jezik rekel, tukaj imaš hkratno definicijo in bi pa šel pogledati in bi rekel, ej, imaš hkratno definicijo, ampak to, kaj od tega jaz prej naredim, je pa pomembno. To bi pomenilo, da bi moral zdaj prevajalnik vedeti, a bo ta koda imela stranske učinke, pa a bo ta koda imela stranske učinke. In potem analizirati, ali ne, se sme te stranske učinke mešati med sabo in kako je zdaj s tem. Haskell to rešuje tako, da nima stranskih učinkov. Ne? Pa je problem rešen. Ja. Ja. Bolj fancy, kar se mene tiče, bolj fancy bi bilo, da imate programski jezik, ki zna analizirati, kateri učinki se bodo zgodili in da, to, da, je to, da zna to razbrati in da recimo vam
vem, v 95, da se vam v 95% primerov pravilno analizira in programerja opozori, da je vrstni red pomemben. Dobro. Kaj zdaj s to hratno definicijo? To je bil zdaj end, to smo zdaj komi o tem endu razpravljali. Se pravi, tukaj imam zdaj hratno definicijo. Rekurzivna, hratna definicija f pa g-ja. F kliče f pa še g. G kliče f. No, zdaj pa, ker pa piše tukaj rec, ker piše rec, je ta sklic f-a sem, pa ta sklic g-ja sem. Tako v Camelu naredite rekurzivne funkcije, ki druga drugo kličete. Z rek pa z end. Kako bomo pa to predelali na gibno točko? Takole, lejte. Rekli bomo, dejmo, to je pravzaprav definicija urejenega para. In sicer f definiramo takole. Vidite, to je komponenta. F je prva komponenta in je tukaj napisan. To je preslikava, ki x slika v bla, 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 pa še zmeri imam rekurzivne klice. Tukaj, pa tukaj. Pa imam pa g, ta je pa druga komponenta, je pa tukaj. Se pravi, zdaj sem samo to malo bolj abstraktno napisal, da rečem, en urejeni par je enako drug urejeni par, namesto da bi imel te lete. Potem pa izluščim iz tega telo. Se pravi, zdaj pa potrebujem funkcijo t, tako da to, kar sem tle napisal, bo v resnici f od g je t od f od g. Kako zdaj ta t zgleda? Ta t zgleda takole. T sprejme neke funkcije, to bi bil lahko tudi self 1 pa self 2, ampak prva rekurzivna, druga rekurzivna in namesto rekurzivnih klicev uporablja tale f črtica pa g črtica. Vidite? Tako da pol, ko zatlačem noter, če t apliciram na f-ju pa g-ju, se bo sta f črtica pa g črtica dejansko spremenila v f pa g, ki jih bomo noto stavili, pa bo zanka zaprta. Torej, zdaj lahko definiram, da fg bi bil zdaj rek od t. Ne? In tudi deluje. Tako da tudi, če imam hkratne rekurzivne definicije, so še vedno negibne točke, ampak namesto, da bi bila to negibna točka v prostoru funkcij, je to negibna točka v prostoru parov funkcij. To je negibna točka kot par funkcij. To je tako, kot razlika med tem, da imate realno število, ki je negibna točka za funkcijo, ali pa če imam par realnih števil, ki so negibna točka. Če to je zadnji primer, ki je vse se nam rekurzija pojavila, kaj pa zanke? Kaj pa zanka val? Kako pa se to naredi? Poglejmo. Zanka val zgleda tako, ne? Val, nek pogoj, deli neke ukaze c. In kar pravzaprav vemo je naslednje, da to je ekvivalentno temu. Ta dva programa sta ekvivalentna. Kako naredim while b do c? Pogledam, ali velja b. Če velja b, naredim c, pa pol nadaljujem zanko naprej. Sicer pa ne naredim ničesar. Ta dva programa sta ekvivalentna. To je enkrat, rečemo, da smo enkrat odvili zanko. Zanko smo enkrat smo jo odvili in smo dobili stavek if zuni. Ja? To je to. Ja. Zdaj pa smo že na dobri poti, da bomo imeli negibno točko. Dajmo našo zanko while, dajmo to označiti z dvojni v. Če to označimo z dvojni v, piše naslednje. Da, zanka while je isto, kot kar če naredim. If b, then c, pol spet zanko ponavlji, sicer skip. Zdaj je pa dvojni v negibna točka v neki enačbi. Torej, jaz lahko takole definiram. Telo zank, telo, ne? Telo defini, rekurzivne definicije je, da sprejmeš nek ukaz dvojni v, pa narediš, če velja b naredi c in na to še ukaz dvojni v, sicer končaš, sicer skip. In zdaj bo pač veljalo, da je while je t od while. Iteracija je negibna točka. Prav, to je vse en in isti šmorn. Še eno stvar smo zdaj odkrili. Odkrili smo, da tudi zanke imajo neke veze z rekurzijo in imajo neke veze z negibnimi točkami. Zakaj imajo zanke neke veze z rekurzijo? Tukaj le vidite rekurzivno definicijo zanke while. To je rekurzivna definicija zanke while. Zanko while, ne, pravzaprav lahko takole odvijate. Ne. Začnete zanko while, pa enkrat odvijem. Rečem if b then c while b do c then. Ne. Zdaj pa tega notranjega odvijem,
pa bom dobil še enkrat, ne? If B, then C, if B, then C in tako naprej. In jasno je, da bi lahko to zdaj v nedogled tudi odvijal. In to je tudi en način, kako lahko ljudje razumejo Zanko Valj. Ne? Če velja B, nared C. Poglej, če velja B. Če velja B, nared C. Poglej, če velja B, nared C. Kdaj se pa pol konča? Ja, enkrat, ko bo pa ta B false, bomo pa naredili skip. Oziroma bomo naredili skip, pa bomo vam padli, ker bo konc dena. A bi lahko na ta način odvijali tudi rekurzivne funkcije? Ja, lahko bi jih odvijali. Se pravi, tudi recimo kaj takega, kot je tale definicija, to je rekurzivna definicija faktorijele, tudi to bi lahko odvijal. Kako se odvije faktorijelo? Ja, vzamem to definicijo, pa jo odvijem, se pravi, kaj bi bilo pol to. Bi rekel, tukaj na mesto rekurzivnega klica, bom takole napisal, začnem tukaj na tem mestu, na mesto rekurzivnega klica vstavim noter še enkrat definicijo. Kaj pa je definicija? Ampak moram na mesto napisati n minus 1. Aha, pardon. N minus 1, minus 1 je pa n minus 2. Zdaj sem jo enkrat odvil, pa dajmo to malo urediti. Se pravi, if n je nič, then 1, dajmo tle else napisati, else, n krat, if n minus 1 je nič, to je v resnici n je 1, else, ok, takole. Zdaj pa lahko tale n pravzaprav noter nesem. Poglejte, tale n lahko noter nesem, pa rečem, aha, namesto da zračunam ta stavek if, pa pol pomnožim z n, bi lahko z n-jem pomnožil oba dva, then pa else. Se pravi, rečem else if, n je 1, then, tukaj le je zdaj n krat 1, tukaj je pa n krat n minus 1, n krat 1 je 1. Ampak, če je n 1, ne, vidite, če je n 1, pol je tukaj bo n 1, ne, pa bom dobil 1. Sicer, tukaj bo pisal pa 1. Tukaj bo pisal pa... Ja, n minus 2. Ne, ne bo pisal. Tukaj pa ne vem, koliko je. Ne? To pa, če ni 1, pa ne vem, koliko je. In zdaj lahko nadaljujem. In lahko še enkrat razvijem to. In boste videli, da se bo začela delati taka tabela za... Ne? Tukaj piše den 1, zdaj pa ta else da v spodi. Pa bom rekel, tukaj pride pa zdaj noter, tukaj pride. If n minus 2, tega moram zamenjati, if n minus 2 je nič, then 1, else n minus, zdaj pride pa n minus 2 krat f od n minus 3, pa spet lahko malo popravim, ne? Pa bom dobil, pa bo pisal, tega le not nesem, ne? Tole bom not nesel. If n je 1, then else if n je 2, else se upravičujem. Ja, ne, v redu, v redu. To lahko not nesemo. Pa bomo prišli kam? Tukaj le je, če je n enak 2, then tukaj je pisal 1, zdaj bo pa še pomnoženo s tem, ampak če je n enak 2, če je n enak 2, pol tukaj piše 2 krat 1 krat 1, kar je 2. Ups. Ne, nabirajo se mi, ne, točno to, kar hočem imeti. No, bom jih tako pisal, da bomo vedeli, s kje so prišle. Tako je bilo. Ne. Tukaj bo pa pisal, tukaj moram pa še pomnožiti s tem. Evo, a vidite, kaj se dogaja? Ne? Nabira se in tako naprej. Lahko tudi rekurzivne funkcije, zdaj naslednjič pa že uganete, kaj bo. Pisal bo... Če je n enak 3, then 3 krat 2 krat 1, else, tukaj bo pa, tukaj se mi pa nabira, bo pa prišlo še n minus 3 zraven. In se tudi rekurzivno definicijo lahko na ta način odvijate. Zdaj, če bi imeli lahko neskončne programe, potem bi ne bi rabili rekurzivnih funkcij, ker bi jo čist odvil in bi dobili neskončen program, ki bi deloval tako kot rekurzija. Ampak nimamo neskončnih programov, ker to je precej neprijetna reč. Ok, odmor. Odmor do 9.21.
Nismo še zaključili z rekurzijo. Poglejmo naslednjo zadevo, sicer rekurzivne podatkovne strukture. Kaj pa je to? Tak tipičen primer rekurzivne strukture je lahko podatkovna struktura, ki se sama na sebe sklicuje. Naprimer, neskončni seznam, tak, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ki se v nedogled ponavlja, bi lahko napisali takole. To je seznam L, ki je enak seznamu, ki se začne z 1, nadaljuje se z 2, preostanek je pa L. In potem dobite seznam. Ne? Se pravi, do zdaj smo zmeri definirali funkcije rekurzivno. Ampak rekurzivno lahko rekurzivno vrednosti, ki niso funkcije, tudi lahko. Primer bi bil, če rečem, L je seznam, ta je bil na tam v zapiskih, ne? Kaj je rešitev? Če dovolim neskončen seznam, se pravi, imamo eno rešitev, ki je neskončen seznam, da rečemo L je, kaj bo, ne, bo 1, pol bo 2, 1, 2, 1, 2 in se tako ponavlja v nedogled. Ja. Se pravi, tudi to je zdaj negibna točka, ne, to bi lahko napisali kot L je T od L, kaj pa je zdaj T? To je pa funkcija, ki sprejme seznam S, pa od spredi doda enko pa dvojko. Mimo grede, to je vokamlovska notacija. Ne? To je v vokamlu notacija za seznam, ki se začne z glavo, X pa repom L. Tako da lahko tudi kakšne druge podatkovne strukture na ta način obravnavamo. Ni nujno, da so funkcije. Zdaj, OCaml vas bo malo omejeval glede tega, kaj lahko napišete, Haskell vas pa popolnoma nič ne omejuje in lahko napišete rekurzivno funkcijo, pač česar čte. Ja. Lahko take, da se zname dejansko delate. No, če se zdaj mogoče malo na nivoju tipov pa podatkovnih struktur vprašamo, za kaj gre, poglejmo, kakšne tipe smo do zdaj že spoznali. Zadnjič smo govorili o zmnožku, soti pa eksponentu tipov, a ne, zato da dobite urejene naterice ali pa zapise smo imeli tudi, vsote ali alternative so bile, pa funkcije, funkcijski tip. Ampak s takimi ne morete delati podatkovnih struktur, kot so recimo seznami pa drevesa. Tako da, dajmo pobliži pogledati, kako definiramo seznam. Kako bi ta, zdaj, na sezname se da na različne načine gledati, ampak ta osnovni, ki bi ga zdaj jaz rad obravnaval, je da rečete takole, kaj je seznam? Seznam, čakajte, da vidim, da bo enako, kot je bilo tle. Ja, kaj recimo, kaj je seznam celih števil? Je, dve možnosti sta. Prva možnost je, da je prazen seznam. Druga možnost je pa, da je sestavljen. Tako, iz glave, kjer ta glava x je celo število in seznama L. Ampak kaj pa se je zdaj zgodilo? Pri definiciji seznama se sklicujem na seznam. Ko povem, kaj je seznam, rečem, se sklicujem na seznam. To je rekurzivna definicija, ker se definicija podatkovnega tipa sklicuje sama nase. In to je potem, temu rečemo, da imamo rekurzivni tip. Zakaj? Zato, ker definicija tipa se sklicuje
na sezname. Sam. Kaj so še drugi kakšni taki primeri? Recimo, tudi drevesa, naprimer dvojiška drevesa. Ker rečete, kako pa tam rečete? Da rečete, dvojiško drevo je prazno, prazno, ali je pa sestavljeno iz korena in dveh dreves, levega pa desnega poddrevesa. In imam spet rekurzijo. Ko definiram, kaj je drevo, rečem, aha, sestavni del drevesa je drevo, imam rekurzijo. Naravna števila so tudi tak primer. Naravna števila so tudi primer rekurzije, zato ker rečem, kaj pa je naravno število. Naravno število je lahko nič, lahko je pa naslednik naravnega števila. In je spet rekurzija se pojavila, zato ker tukaj smo imeli iz dreves v drevesa. Ko povemo, kaj je naravno število, se sklicujemo na naravno število. Rekurzivne definicije tipov imamo. Kako zdaj to napišemo, recimo lahko v Ocaml-u? Dobro, to je za sezname tukaj, a ne? Zdaj v Ocaml-u bi lahko namesto te notacije, to je samo posebna notacija. Če bi želeli brez notacije povedati, v Ocaml-u bi lahko tako definirali seznam. Bi rekli, nil je seznam, ne, s konstruktori, ne, pa če je x celo število in je l seznam, pol je cons od x l seznam. Ta cons izhaja iz Lispa. Oznaka cons, se zmeri reče cons. Cons je konstruktor za sezname. In v Ocaml-u se to tako pol napiše. Zadnjič smo že gledali, kako se v Ocaml-u piše alternative in to ni nič drugega, kakor vsota tipov tukaj, a ne? Imamo prvo alternativo, drugo alternativo, se pravi, seznami so bodisi te oblike, s tem, da imamo rekurzivno definicijo. Seznam. Ali je tudi to negibna točka? Do zdaj so bile vse rekurzije negibna točka. Ali je tudi to negibna točka? Se pravi, ali je res, da so seznami, da je kaj pa zdaj mora biti? Zdaj mora biti pa, tip mora biti negibna točka. To bi pomenilo, prej, ko smo imeli rekurzivno funkcijo, smo rekli, aha, rekurzivna funkcija je element tipa vseh funkcij in tam not jo najdemo kot negibno točko. Zdaj bi pa radi tip, kot, to pa pomeni, da moramo imeti tip, bo točka v prostoru vseh tipov in bo negibna. Poglejmo. Če bi zdaj pa takole preslikavo definirali, se pravi, radi bi videli, da seznam je tudi samo negibna točka neke preslikave T. Ampak ta T je zdaj druge vrste, ta T mora pa tipe v tipe slikati. Poglejmo, če bi ga tako definirali, če bi rekli, T slika tip A. Če vzamem nek tip A, pa vrnem vsoto teh dveh vsoto. In sicer takle nov tip vrnem. To je tip, ki je vsota nila, pa kartezičnega produkta int krat a. Potem bo veljalo, da so seznami negibna točka, ker tukaj piše, seznam je nil ali pa cons of int krat, in zdaj tukaj namesto splošnega a-ja zanko zaprem. Poglejmo na to idejo še iz stališča množic. Se pravi, seznami števil, dajmo imeti števila, kot negibna točka. Kako zdaj to deluje? Zdaj bom najprej, tale funkcija t, dajmo jo napisati, bomo naredili še z množicami, tam smo videli, kako se naredi s tipi. Ok, se pravi, tale s, to bo množica vseh seznamov. Množica seznamov. In zdaj napišem, kako sem povedal
zgornjo definicijo, ko sem povedal, kaj je seznam, a je prazen ali pa to, bom zdaj napisal z množicami. Seznam je bodisi prazen seznam, se pravi, ta prva alternativa je, da je to množica z enim elementom, ena, kjer je ena množica z enim elementom, pa ni pomembno, kjer je, pa mu bom recimo bom rekel zvezdica tukaj. Sam zato ni pomembno, kjer je. Seznam je prazen. To zdaj ne pomeni, da mora tukaj stati prazna množica. Tukaj mora stati ena množica, množica z enim elementom in ta element bo označeval prazen seznam. Tukaj potrebujem ime za prazen seznam. Ali je pa kaj? Ali je pa urejeni par, to ni nič drugega, kot kar na fancy načinu napisano urejeni par, kjer je prva komponenta število, druga komponenta je pa seznam. Prva komponenta je število, druga komponenta je pa seznam. In dobim v množicah rekurzivno definicijo, ker bi lahko rekel takole, aha, t gre iz množic v množice. Kako pa deluje ta t? T slika množico x v množico 1 plus z krat x. In potem je tukaj le s je t od s negibna točka. Podatkovni tip ima tudi to lastnost. Zdaj, če bi tole definicijo uporabljali, s je 1 plus z krat s, kako pa pol njeni elementi izgledajo? Ja, en možen element je tukaj. Se pravi, en element bo, da rečem, jota 1 od zvezdica, ker ta je tukaj not. In ta predstavlja prazen seznam. Druga možnost je pa, da rečem jota 2, pa pa podam tukaj neko število, recimo 42, pa en seznam S, ampak do zdaj sem sam ta seznam naredil, se pravi jota 1 od zvezdica. To bi bilo pa zdaj napisano z množicami seznami. Ne? Kaj pa je to? To je pa kjer seznam, to bi bil pa seznam, ki ima samo 42 not. Zdaj pa lahko nadaljujem. Jota 2, pa recimo rečem 42, ali pa dajmo zdaj eno drugo število, recimo 13, jota 2 od 42, od jota 1 od zvezdica. Ne, to bi bil pa seznam, ki ima 13, pa 42. A vidite, in zdaj vsak od teh je element te množice. Tako da tudi na tem nivoju to deluje in lahko razmišljate o negibnih točkah na tem nivoju. Tako da zdaj smo ugotovili, da podatkovne strukture so rekurzivni tipi. Rekurzivni tip je tip, katerega definicija se nanaša na ta tip sam nazaj, tako kot rekurzivna funkcija, skliče samo sebe. In tudi to so negibne točke. Zdaj, v resnici, če pogledamo še enkrat tole definicijo seznamov, tako kot je napisana, ne, bi lahko tudi to, ta definicija, bi lahko vsebovala, nekako zajemala tudi neskončne sezname, načeloma. Tako da dajmo pogledati, kako je s tem. Kako je definicija. Če jo kar napišem. Type seznam je nil ali pa cons je bilo of int krat seznam. In pravzaprav bi lahko tukaj takole rekel, aha, tako bi lahko, ne, ali dovolimo neskončne sezname, je vprašanje. To bi bil tak seznam, cons, recimo, da bi rekel ena, cons dva, cons tri in tako naprej, da se to nikoli ne konča. Možna sta dva odgovora in oba odgovora imata vrednost. Se pravi, dva odgovora sta možna, da pa ne.
okay, da dovolimo tudi neskončne strukture. Kadar to dovolimo, takrat govorimo o koinduktivnih tipih. Če pa rečemo ne, samo končne, samo tist, kar lahko v končno mnogo korakih, mal, tukaj bi upozoril, da čisto iskreno gledano, tukaj je mal drugače, kot sem končal mnogo korakov, ampak pustimo zdaj to. Če pa pustite, če pa rečete ne, takih ne moramo pustiti, potem pa govorimo o induktivnih tipih. Zakaj induktivni? Kot bomo videli, zato ker so opremljeni z indukcijo pa rekurzijo, teli pa niso. Tele bolj poznate, ne? To so seznami, kaj tukaj paše. Ne? Sem paše recimo končni seznami. Končna drevesa. Pa števila, recimo naravna števila. Tukaj bi bili pa lahko tudi neskončni, ne? Tukaj so pa pač lahko še neskončni seznami, ampak recimo tipičen primer tega je pa recimo komunikacijski kanal. Tok podatkov je tak. Kot bomo videli. Ampak ga že zdaj naštejem. Tako da, ja, to je dober ločati med sabo. In sicer, kje so še kakšni drugi primeri induktivnih podatkovnih tipov, kjer zahtevate, da so vaši podatki končni. Recimo, teli so še. Naprimer, abstraktna sintaksa jezika ni nič drugega, programski jezik. Abstraktna sintaksa jezika, kot smo že razglabljali enkrat, abstraktna sintaksa je bila to, da smo tist string, ne, ki je bil konkretna sintaksa, smo predelali v drevesno obliko. Abstraktna sintaksa nekega izraza v programskem jeziku ni nič drugega, kot eno fancy drevo. Ampak tisto drevo mora biti končno. Zato, ker source koda je končen kos podatka, ni neskončna, tako da to bi bil tudi primer induktivnih podatkovnih tipov. Ali pa recimo kaj tacega, kot je HTML ali pa XML. HTML ni nič drugega kot induktivni podatkovni tip. Zato, ker vam pove, ker kako pa pogledate HTML dokument, njegova struktura ni nič drugega kot drevesna struktura. Samo, da je narejena je ugnezdeno, namesto, da bi bilo narisan kot drevo, je ugnezdeno. Ampak vsaka značka je pravzaprav vozlišče v drevesu, ki ima pol noter neko dodatno vsebino, ki so pod drevesa. Tako da HTML je primer induktivnega podatkovnega tipa. Poglejmo si jih mogoče še kakšne bolj odbliz. Recimo, naravna števila, če ne bi bila ugrajena, če ne bi že imeli ugrajenih naravnih števil, se jih nimamo, ne, ker imamo inte v resnici ugrajene ponavadi v programske jezike, kako bi jih definirali z golimi rokami naravna števila? Lahko bi tako. Rekli bi, nič je naravno število, pa naslednik od naravnega števila je naravno število. In pa, če napišete naslednik, naslednik, naslednik od nič, dobite naravno število. Tri, to je bila tri. Ja? Aha, no, dajmo paziti. Tole ni razlika med tem, a dobiš neskončno mnogo podatkov noter v tipu, ampak a je vsak od njih neskončen. Poglej, se pravi, deva najprej na seznamih pogledati, pa bomo pa pogledali, kaj dobimo na številih. Se pravi, induktivni seznami bi bili vsi končni seznami. In koliko je vseh končnih seznamov? Jih je neskončno, se strinjaš? Moraš paziti, na katerem nivoju gledaš neskončnost. Ja. Ne? Koinduktivni seznami to je pa vsi končni in neskončni seznami in tudi teh je neskončno mnogo. Ja.
Kaj so pa zdaj induktivna naravna števila? Ja, induktivna naravna števila so pač ta števila, ki jih poznamo, a ne? Nič, pol ena, dva, tri, tako naprej. In v resnici bi jih predstavili tako, ne? To bi bilo successor od successor od successor od nič. Ja? Kaj so pa koinduktivna neskončna? Koinduktivna naravna števila? To pomeni samo, da ti ni treba nikoli zaključati, da lahko v nedogled uporabljaš konstruktorje. Se pravi, vse prejšnje boš dobil, a bomo dobili še kakšnega drugega. Ja, dobili bomo še eno število. To je pa tisto število, ki ga dobimo, če kar piše successor, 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 pa se nikoli ne neha. In to število je pravzaprav neskončno. Ne? Suc, suc, suc. In v Haskell lahko tako definirate. Ko v Haskell definirate naravna števila na ta način, da lahko naredite, dobite suc, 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 suc. Sam zdaj, če vprašam, kaj je infinity, aha, tlele, sam mal, tlele zdaj rabim verjetno kakšen, sam mal, to zdaj ne bo delal. Če rečem, pokaž mi zero, a bo delal, ja, bo, aha, nekaj dela. Dajmo tukaj reči, sam trenutek, deriving, mal Haskell magica moram uporabiti, tako. Meni se zdi, da je pameten, infinity, če vprašam, kaj je infinity, aha, evo ga. Ha? Sicer točno ta primer tudi Kamel dovoljuje, ampak mal Kamel ima to tako narejen, da je pokvarjen, pa slabo, pa bi se jaz rajš pretvarjal, da Kamel tega nima. Tako da, ja. Zdaj, na ta način narediti naravna števila je v resnici precej bedno, zato ker to so števila v eniškem sistemu, to ni preveč praktična zadeva, da boste v eniškem sistemu delali, bolj bi bilo, če bi bilo v dvojiškem sistemu. Tudi v dvojiškem sistemu se da to definirati, sam ali bolj, sam drugačno predstavitev z induktivnim tipom potrebujete. Rečete takole, kaj pa so moji primeri? Nič je naravno število, pol pa, če je n naravno število, je shift left, pa dodej, ne, shift left nič je tudi naravno število, pa shift left ena je tudi naravno število. Pravzaprav ni pomembno, kako tema dvema rečem, pomembno je, da imam dva. Sam rekel sem jim shift left nič, pa shift left ena, da vas to spominja na binarni sistem. Ne? Če pošiftam bite, pa ničlo dodam, ali pa pošiftam bite, pa enko dodam, kaj pravzaprav aritmetično gledano to pomeni? Predstavljamo si, da shift left nič bo tako, kot število dvakrat n plus nič, shift left ena, n bo pa dvakrat n plus ena. Ampak v resnici, ko pa definiram podatkovni tip, ne? Se pravi, to je kaj? Ne? To je število, ki se ga dvojiško zapiše ena, nič, kar mislim, da pride 10. Ne? 8 plus 2. Kot podatkovni tip, ki ga napišete, ta SHL nič nima nobene veze s tem, da to je zdaj shift, da to ima kaj veze z množenjem z 2, pa to kasnej, ko bomo definirali množenje, bomo se mogoče skazali. Ampak zaenkrat so to samo znake. In na ta način lahko zdaj bolj učinkovito izrazim naravna števila, ne? Ker lahko pišem takole, praktično podvojiško, recimo to je nič. Dobro, pač, ne vem, 10 napišem na ta način. Se predstavljate, da jih bom lahko pisal in bom v resnici zbite dol napisal. Se mi bodo pa pol vse ostale funkcije malo bolj zakomplicirale. Ko bom recimo hotel definirati seštevanje, bom moral pravzaprav implementirati dvojiško seštevanje. Eniško seštevanje je lažje kot dvojiško seštevanje. Ampak se da, ne? Pa množenje, pa to. Ne? Se s tem računalničari, znate čipe narediti. Ne? To je to. Ja, to zdaj sicer ni idealno, ker pri tej predstavitvi ima ničla veliko predstavnikov. Ničla je isto, kot shift left od nič, pa ne? Če shiftam ničlo, pa ničle dopisujem, imam same ničle. Tako da je zanimivo vprašanje je, a znate definirati naravna števila v dvojiškem sistemu, pa tako,
da bo imela vsako število na tanko eno predstavitev, ne pa da bo imela ničla jih veliko. Pa še ta problem je, da imam lahko mogoče, ker imam lahko ničlo, ne, ki ima, če, lahko, ker lahko malo brez veze šiftam ničlo, to pomeni, da bom lahko imel tudi števila tako predstavljena, da bo, imel, da bo v dvojiškem zapisu od spredi za brez veze par ničel stal. Se pravi, vprašanje je, a se da to boljš narediti? Da se boljš narediti. Ne. Je čist zanimiva vaja iz podatkovnih tipov, kako bi definirali naravna števila, in verjetno morate dva tipa definirati. Ponovat se definira dva tipa, eden so neničelna naravna števila, tam to gre, ne, ker začnete z ena, pa je lažji, ne. Pol pa, če hočete ničlo dodati, je pa posebi z novim podatkovnim tipom. Nima pa to neke strašanske uporabne vrednosti, da ste zdaj v implementaciji zares tako delali. Če hočete hiter računati, pa uporabljite bitne števila od procesorja. Če se hočete pa zafrkavati s teorijo, pa si pa definirajte eniška števila, pa ste lahko ponosni na njih. Dobro, kaj pa kakšen koristen podatkovni tip? Recimo, ta je koristen, JSON. Kako bi recimo s podatkovnimi tipi predstavili JSON? Je kdo že kdaj slišal za JSON? JSON je, to je kaj? To je en tak preprost jezik za predstavitev podatkov. No in tukaj vidite podano gramatiko. To so gramatična števila, ki so bolj zabavna, kot tista, ki smo jih mi delali, ker se tako vlakec vozi naokrog, pa dela JSON izraze. Ne? Tlele čuču vlakec začne in pol se vozi, ne, žž, ne. In potem, kaj, ki pride na white space, oziroma ta je bo dolgočasen, ki pride recimo na value ali pa na kaj tacga, kde mu kaj pogledati, ne, se potem to naprej razšir, ne, kjer je pa zanimiv array je verjetno. Aha, array je dober kamazanko, vidite, tukaj se lahko vlakec vozi v krogu nekaj časa, pa dela values. Ne. Ok, zdaj, to je fajn, to je bilo popularno v 70-ih letih, da se lepo razumeti, kaj so hoteli ljudje povedati, ne, pak je tako, ne, malo je otročje, ne, vse skupi. Ok, poglejmo, kako se to naredi s podatkovnim tipom. Takole, rečete, kaj je JSON? JSON je, par alternativ imamo in vsaka od alternativ je predstavljena z enim konstruktorjem. Tako da, recimo, string, to je pa ugrajeni tip string, to je pa ugrajeni tip int, ne? Tako da tukaj pol dejansko število piše. Ne? In je čist preprosto, kar je zanimivo, je tukaj je array, to je array JSON-ov, tukaj je rekurzivni tip. Object, vidite, je pa tudi, to je v resnici neka, to je seznam parov, a ne? Key value, ne? In value je spet JSON. Ali pa recimo, če implementirate svoj programski jezik, bo sintaksa jezika tudi izražena s takim induktivnim podatkovnim tipom. Niso pa nujno vsi rekurzivni tipi pod induktivni. Teli so induktivni, ker so tako lepo narejeni, da lahko stvari gradite od vzpodi na vzgor. Začnete z osnovnimi in pol iz osnovnih zgradite nove, nove, nove. Tale tudi, ne? Začnem z nič, pol pa delam naslednik, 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 pa dobivam nove. Ampak lahko imate pa bizarno definicijo, dajmo si eno pogledati. In temu se pa reče splošni rekurzivni tip. Kaj je to? Dajmo probati razumeti, kaj je to. To je podatkovni tip D, ki ima eno samo alternativo, ok, čuden, ampak ok. Najprej to, da imate eno samo alternativo, ni nič čudenega. A ne? Zadnjič sem vam že govoril o tem, da imate recimo lahko tako, ne? Temperature je, ne? Kelvin of float. Ne? In da to je koristno, ker pa lahko napišete Kelvin 3,7, pa to ločite od kilogram. A to je ena sama alternativa, ki se pa uporablja kot oznaka. No, zdaj tukaj v Camlu imam to tako definiran, ampak to, kar je noter, je ful čuden. Ta hoče imeti pa preslikavo, ki gre iz D v bool. To je pa čuden. Ja, zakaj? Ker to pomeni, da kako bo to, kako bo, dajmo napisati eno vrednost tega tipa. Ena vrednost tega tipa bi bila, ok, je fu, zdaj mora biti pa funkcija in ta funkcija
sprejme neko vrednost tipa D, y tipa D, pa more vrniti boolean, recimo false. Dajmo še eno. Lahko bi pa recimo sprejel nekaj, kar je tipa D, kar bo fu od y od, a bo to delali, y od x. Tako, začnejo se zelo čudne stvari dogajati, ne, noče, c, b, ja, evo, ne, sprejme jih. In se začnejo zelo čudne stvari dogajati in zdaj o tem jaz danes ne bom več govoril, ampak bi rad samo omenil, da ja, da je možno imeti zelo čudne rekurzivne tipe, ki nekak niso drevesa, niso tokovi, kar nekaj je. Je to zelo zanimiva matematična teorija, kako se s tako stvarjo pospopadate, ampak ne za danes. Zdaj, kadar imamo induktivne tipe, se nam zgodi ena pomembna stvar, ki se imenuje strukturna rekurzija. Pa dajmo povedati, kaj je to. To je, da vajeni ste delati, tipično matematiki vam to narobe odpredavajo, pri kakšnih podatkovnih pri kakšnih diskretni matematiki, pa dajmo to popraviti. In sicer ne vsi, nekateri. Odvisno, koliko so imeli stika z računalništvom. Tisti, ki so imeli za dosti stika z računalništvom, prav naredijo. Recimo, da imate drevesa. Dajmo povedati, kaj je to, se pravi, to je zdaj strukturna rekurzija. Recimo, kadar imate drevesa, neko drevo, pogosto želite kaj dokazati v zvezi s takimi drevesi. Na primer, da ste pri podatkovne strukture in algoritmi in delate iskalna drevesa in bolj bi profesor rad pokazal, da ne vem, vsako iskalno drevo, če je uravnoteženo, je njegova globina logaritemska. Nek izrek si je zmislil v glavnem, ki ga hoče dokazati. In pol reče, da bo delal z indukcijo po velikosti drevesa ali pa z indukcijo po globini drevesa. Ste to že kdaj slišali? Da je kdo to rekel? Ja? Ne? Mogoče? Ok. Kar je, kar pove, kadar to reče, pomeni, da zares uporablja indukcijo po številu, to število je pa funkcija drevesa. Ampak neposredna strukturna rekurzija ali pa strukturna indukcija deluje pa malo drugač in je fundamentalna, osnovna zadeva, ki jo je dobro razumeti, ki velja za induktivne podatkovne tipe. In sicer ta vam pravi eno zelo preprosto stvar. To pa je naslednje. Če hočem definirati funkcijo na drevesih, lahko to naredim rekurzivno in sicer, no, dajmo si najprej tukaj pogledati, kako pa so drevesa, dajmo pogledati, kako so drevesa definirana. Recimo, da imam drevesa celoštevilska, lahko je empty, lahko je pa 3 of, pol ima pa koren, ki je integer, pa dve poddrevesi. Tako se definira drevo. In zdaj recimo tole drevo tukaj bi bilo 3, v korenu je 1, levo je 3, v korenu je 2, pol levo je 3, v korenu je 4, pol sta pa dvakrat empty pa empty. Zato, ker tale štirka nima, ima, ne, ima prazne, ne, pod drevesa. Ok, pol je pa pri dvojki tale je empty. Pol je pa konc tega, pol je pa tukaj le še petka. A se mi bo zdaj zmešal počas. Tle je 3, ki ima petko, pa je empty, pa empty. To morate, to je dobro, da kdaj sami vate tako stvar, da to znate napisati. Upam, da je prav. Kako zdaj delate z drevesi, kadar so induktivno definirani? Tako boste delali funkcijo. Če hočem nekaj narediti z drevesi, rečem, ok, dva primera imam. Kaj bom naredil v primeru, da je drevo prazno, pa kaj bom naredil v primeru, da je sestavljeno drevo. Dva primera bosta, ko bom definiral funkcijo, ko hočem nekaj z drevesi delati. Ampak, ko bom pri tem primeru, se mi bosta pojavili dve poddrevesi in tukaj na teh dveh poddrevesih bom lahko naredil rekurzivni klic. In temu se reče strukturna rekurzija, ker grem po strukturi drevesa
In ko pridem do pod dreves ali pa pod seznamov ali pa kar koli že je tist, tam se lahko rekurzivno pokličem. In to je pol, in vem, da rekurzivni klici se bodo pa enkrat nehali, ker slej ko prej bom prišel do empty, tam pa ni rekurzivnega klica, ker ni več nobenih dreves, na katerih se lahko rekurzivno poklical. In se bo končal. Zato, ker pri induktivnih tipih, kadar delam to, te rekurzivne klice, vem, da se bo končal. In temu se reče strukturna rekurzija. Naravna števila, ko definirate funkcijo na naravnih številih, je pravzaprav tudi strukturna rekurzija, ker rečete, dva primera sta. Eno je, kaj je, če število nič, drugo je pa, kaj je, če je naslednik od števila, recimo, da je successor od n, pa se rekurzivno na n-ju pokličem. Samo da tam običajno vidite, aha, če je nič neki, sicer se pa pokličem na n-1, ampak n-1, ne, to da rečem, iz n grem na n-1, isto, kot da rečem, iz naslednika n grem na n. Ne. Pač sam drugače napisan. Tako da, to je posplošitev indukcije pa rekurzije na naravnih številih, strukturna rekurzija. V praksi, ko bomo zdaj, ko boste programirali drevesa, ko se boste to navadili, boste videli, da to je glavno orodje v deklarativnem programiranju, kadar imam deklarativno programiranje s podatkovnimi tipi, je ta glavno orodje, ki ga uporabljam, strukturna rekurzija. Zmeri se vprašam, kako bom nekaj naredil z drevesom, seznamom, JSON izrazom, karkoli že je. Aha, pogledal bom vse primere, ki so možni, pa nekateri od teh primerov bodo vsebovali manjše kopije, JSON-ov, dreves, karkoli že je, tam bom naredil rekurzivni klic. Recimo, dajmo pogledati ta primer. Iskalna drevesa, ne, search 3, evo, to je zdaj isto. Ne. Iskalno drevo, kaj je iskalno drevo? Vas je kdo naučil, ste delali iskalno drevesa, kje? Iskalno drevo pomeni, da imam dvojiško drevo, kjer je v vozlišču je neko število, ali pa nek podatek, pol pa levo so vsi manjši, a vidite, tlele na levi, v levem podrevesu so vsi manjši od 5, v desnem so vsi večji, pa to mora veljati v vsakem vozlišču. Zdaj, to dejstvo, da so vsi manjši pa večji, tega v OCaml-u ne morete izraziti s pomočjo tipov, ker OCaml-ovi tipi niso zadost močni, da bi se to naredili. Obstajajo programski jeziki, kot je naprimer Idris, ki pa to znajo, ali pa Agda. Ja? Ampak zaenkrat bomo sam ta drevesni del se da izraziti. In potem boste na vajah delali funkcije za iskanje, ostavljanje v iskalnem drevesu in boste vadili to strukturno rekurzijo. Tako da to zdaj tle naznanjam, da je to, in da zmeri sistematično to naredite. Poglejte, se lahko naredimo en primer. Dajmo recimo, tukaj le sem imel drevo, sem rekel, drevo je, ali je empty, ali je pa int, ali je pa 3 of int krat 3 krat 3. Recimo, da bi radi naredili velikost drevesa. Size. Se pravi, da vrne, koliko je drevo veliko. Začnete tako pisati, let size od t je, pa rečete, aha, se pravi, rad bi velikost drevesa, ker je ta t, ta size bo slikal iz 3 v int, pa hočemo, da ima velikost. Pa bom zdaj pokazal, kako se sistematično pride do tega. Rečete, t, kakšnega tipa je t? T je drevo. Torej, ker je drevo, pa je to pravzaprav, to je pravzaprav podatkovni tip, ki je vsota, bom rekel, aha, treba je obravnavati dva primera. Kaj je, če je empty, pa tukaj neki, pa kaj je, če je 3, ampak če je 3, bom imel pa neki v korenu, pa bom imel pa levo podrevo, pa desno podrevo. Te oblike bo podatek. Če je t te oblike, kaj pol? Ok. Če je empty, koliko je velikost drevesa t, če je drevo t, kar prazno drevo? Nič. Koliko je velikost drevesa, če je drevo sestavljeno? Zdaj gremo pa pogledati, pa da rečemo rekurzivni klic bo. Pričakujemo rekurzivni klic, ker imamo pod drevesa. Kako se zračuna velikost drevesa k t1, t2? Kako se velikost drevesa zračuna s pomočjo rekurzivnih klicev? Ja, če vem, koliko je velikost od tega, pa velikost od tega, pa je velikost od celote, ta plus ta, pa še eno za koren. Govor je 1 plus size od t1 plus size od t2.
Zdaj se bi pritožil, ker nisem rec napisal. Rec moram napisati. Tako. Kolik je size od 3, od 5, od empty, empty. Zdaj bi mogel reči ena. Ena. Ja. Zdaj vam pa sam pokažem, še bomo zdaj lahko naredili odmor, sam pokažem vam, kako se to zdaj lepš napiše. To zdaj še ni idiomatični okamel. Idiomatični okamel je, da rečete let, rec, size je. In lahko bi, tako, zdaj najprej bom napisal enega čudenga. In sicer, tako bi, to je zdaj čist isto. Pogosto imate ta idiom, da dobite en argument, pa takoj na njemu meč naredite. Ja? To se zelo pogosto v okamlu zgodi, da imam T, pa prva stvar, kaj jo naredim, je, da naredim, da pogledam, kaj je ta T. In to se da lepš napisati takole. Okrajšavo za to poznamo in okrajšavo za to je function. Če napišem function, pa lahko tukaj takoj dol pišem primere. Se pravi, če napišem function, je to isto kot lambda t match t with. In idiomatsko se pa to tako napiše, oziroma ponavadi ljudje napišejo function, kar sem gor, pa potem te primere tukaj dol pišejo. In to zdaj pomeni, kaj je size? Size je funkcija, ki, aha, zdaj pa, pardon, zdaj pa treba vse rekurzivne klice popraviti, ne? Če ne, se bo napačna klicala. Čeprav, v resnic, ne, ne rabim premenovati vseh teh size-ov. Vsem bi bilo lahko ime size, zato ker okamel dovolj, da vse povozam, ampak da ne bo zmedene, ta pa ne. Kaj sem zdaj? Off by one. Ta je ena. Tako. Ta je najbolj idiomatična. Rečete, ta je funkcija, pa napišete, če ta funkcija dobi empty, naredi to, če dobi 3, naredi to. In v deklarativnem funkcijskem programiranju skozi to delate. Rata seveda bolj kompliciran, ampak skozi to delate in temu se reče strukturna rekurzija in dobro, da poznate ta pojem in ta izraz. Ok, odmor. Zdaj pa poglejmo še, kako je s koinduktivnimi tipi. Zdaj, koinduktivni tipi se mogoče niti ne pojavljajo toliko neposredno v programu. V programu, ko delate s podatki, ponavadi delate naenkrat z enim končnim, z nekimi končnimi podatki, nimate neskončnih podatkov shranjenih v pomnilniku. Tako da so induktivni tipi pridejo bolj do izraza. No, ampak koinduktivni tipi se pa pojavljajo na drugih mestih v računalništvu in ne gre toliko za to, da dopuščamo neskončna drevesa, neskončne sezname. Ne gre za to, da imamo zdaj opravka z neskončnim. Bolj gre za to, da imamo opravka z nečim, kar se načeloma nikoli ne neha. Načeloma ni nobene potrebe, da se bo nehalo. In tipični primeri tega so razni komunikacijski kanali. Recimo, če vi odprete ne vem, TCP povezavo, ne, na internetu, ne, odprem TCP kanal na en drug, recimo na en strežnik in se pogovarjam s strežnikom. To je proces, protokol, kjer ni vnaprej kar rečeno, da se mora nehati. Tako kot za induktivno definirano podatkovno drevo, vem, da je končno. Tam pa je to potencialno neskončen proces. Ni proces, ki je, za katerega je vnaprej, recimo, da bi se mi naprej zmenala, ne, da rečem, odprem TCP povezavo in v headerju mora pisati, da bom poslal največ 10 kilobajtov. Tega ni tam. Tam lahko vi paketke pošiljate, pač zdaj, če ne bo dol padla zveza, pol je to. Ne? Mora biti nek zunanji vzrok, zakaj se bo to končalo. Ta druga taka, recimo, primer koinduktivnega, se pravi, zmeri, kadar gre za te vrste komunikacijo. Naprimer, kako lahko gledate na input-output. Je lahko ta input-output, da na tipkovnici nekaj tipkam, lahko je to, lahko uporabnik na kak drug način,
recimo z miško dela, ne? Ampak to je tudi nekaj, kar je po svoji naravi koinduktivno. Zakaj? Zato, ker jaz lahko dobivam od uporabnika noter informacijo, kaj on počne, kjere tipke pritiska, pa kako miško premika, pa kam se, kje se s prsti dotakno zaslona. In to je nekaj, kar prihaja meni kot tok podatkov, ki se nikoli ne neha. Pač kar je. In moj program mora ta tok podatkov sproti obdelovati. Ne more ga naprimer najprej v pomnilnik spraviti, pa potem nekaj z njim narediti. To se ne bo dobro končalo. No in to so primeri koinduktivnih tipov, kjer gre za take vrste komunikacijo ali pa podatkovni tok ali pa kaj takega, ali pa kakšen signal, ki ga recimo procesirate, ki vam iz hardware not prihaja. To so koinduktivni tipi in se bolj izražajo kot procesi. Ne izražajo se kot podatki shranjeni v pomnilniku, ampak se izražajo tipično bolj kot procesi. In ko imate nek element koinduktivnega tipa, se pogosto bolje ga je razumeti kot neke vrste proces, kot pa podatek. To je tisto, kar želim povedati. Pa poglejmo primere. Recimo, dajmo narediti tak zelo preprost primer, skos mi hoče ven padati, ne znam v slušalko uporabljati. Ok, torej, komunikacijski tok podatkov, recimo bi lahko rekli takole, lahko je komunikacije konec, ali pa dobim eno sporočilo X in potem je komunikacijski protokol še vedno odprt. Se pravi, lahko še vedno pride več podatkov kasneje. S tem, da tukaj je pa treba to razumeti koinduktivno. Ko rečem preostanek toka, nikjer ne piše, da se bo dejansko končal. Lahko da se kar nadaljuje in nadaljuje. Zdaj, v OCaml-u, če delam v OCaml-u, pa definiram rekurzivni tip, ga OCaml razume kot induktivnega. Ja? Da se simulirati tudi koinduktivne tipe v OCaml-u, ampak jih je treba simulirati. Pa to smo že velikrat povedali, kako je simulacijo. Ne? Kadar nekaj simulirate, plačate ceno simulacije. Tako da dajmo si pogledati programski jezik, ki ima pa koinduktivne tipe in to je Haskell. Pa zdaj zaenkrat je dovolj, da sam razumete, da znate malo kodo prebrati. Pa bom povedal, kako se kodo v Haskellu bere. Ni zdaj mišljen, da bomo šli pa bomo programirali jutri v Haskellu. Čeprav tudi to bi znali biti zabavno. Recimo, poglejmo si tokove, kako bi jih definirali. Najprej, dajmo narediti taki le tokovi, ne? Da rečemo, realistični tokovi podatkov so taki, ki se lahko končajo, zato ker recimo nekdo zaprl povezavo ali pa kaj takega in imate pol dve možnosti. Ne? Ali imate end of file, oziroma stream, ali imate pa tlema še malo podatkov pa preostanek. Ampak zato, da bomo imeli to bolj čisto verzijo, dajmo narediti v Haskellu komunikacijski tok podatkov, ki se nikoli ne neha. Se pravi, tak, ki kar skos je. Mal bolj idealizirana situacija je, ampak se nam pol ne bo treba s temi errori ubadati, pa kaj je, če ga je konec. Kako je pol tok sestavljen? Kaj je tok podatkov? Tok podatkov je splošnem takole definirana, ne? Če ga se ne more nikoli končati. Ima samo eno možnost. Kaj pa je to? Da je sporočilo, ali pa paketek, ali pa karkoli že je prišlo, a ne? In potem preostanek toka. Tako lahko povem, kaj je to potok podatkov. Zdaj pa poglejmo. To bi potem pomenilo, da kot tip takole napišem, pa ga bom zdaj v Haskellu napisal. Data, čakajte, da vidim, kjer ga sem tle naredil, koliko je splošen. Ja. Recimo, tok podatkov tipa A bo to. Ne? Data, nekega tipa alfa. Sporočilo paket tipa alfa. Recimo, ta tip alfa bi bil lahko podatkovni tip, ki opisuje en TCP paket. In potem cel TCP tok podatkov bi bil potem, da pride paket, pride paket, pride paket. V resnici je bolj komplicirano, ker vi lahko tudi kaj nazaj pošiljate, ampak če recimo sam prihaja je tako. Pa bi tako rekel, data stream od A, zdaj bom napisal, kako bi bilo v Haskellu.
bi rekli, to je, aha, tole pa ni nič drugega, kot kar glava pa rep. A vidite, glava je sporočilo, rep je pa tok. Torej, to je konc, polk, ne? Pa pa tukaj napišem v Haskellu takole, a pa stream od a. To je Haskell. Kako bi pa to isto napisal v Ocaml-u? Bi pa napisal type, pa bi mogel pa ta a tako napisati tukaj. Črtica a bi mogel napisati, pa odzadi bi dal stream. Zakaj? Zato, ker tisti, ki so si ML zmislili, so mislili, da je fora, če imaš te argumente tle od spredi. Pa bi pa tle napisal cons of a krat stream a. Pa dejmo zdaj to prebrati na oba načina. Če bi to prebrali kot induktivno, kaj bi dopil? Bi rekel, kako bomo sestavili podatkovni tok? Podatkovni tok bomo tako sestavili, da bomo rekli cons, pa bomo povedali, kaj je glava, pa bomo pa spet morali povedati še en podatkovni tok. Ampak zdaj vidimo, da ko bomo tega hoteli povedati, bomo morali nujno cons uporabiti. Tako da, ampak induktivni podatkovni tok pa zahteva, da morate končati. Ampak tle se ne da končati. Vidite, to je tako, kot definicija seznamov brez praznega seznama. Sam nil mi manjka pravzaprav. Če bi dodal še nil, bi imel točno definicijo seznamov. Torej, to so taki seznami, ki se jih ne da zaključiti. Tako da induktivno dobimo prazen tip. Zato, ker ta zahteva, da morajo biti končni podatki in ga ne morem narediti, prazen tip bom dobil. Koinduktivno bodo pa točno neskončni podatki. Tako, cons, pol bo pa prvi paketek, ne, tle bo nek paketek, podatek nič, pa cons, pa podatek ena, pa cons, pa podatek dva in tako naprej. In tukaj se nikoli ne neha v nedogled. Takele bomo dobili. To je zdaj razlika. Zdaj, v Ocamlu lahko malo goljufam, pa naredim tak neskončen tok podatkov, s tem, da naredim rekurzivno funkcijo. Že rečem, rekurzivno definiram stream s, tako da rečem, da začne se z ena, pa pol se nadaljuje z dva, pol je pa spet s. Ampak pol in to pol Ocaml celo reče, lej, tlele si se zaciklal, cycle imaš, ne? Zdaj greš pa nazaj na začetek. Ne? Ampak kot pravim, to je v Ocamlu noter, ne vem zakaj, ker je nekdo to dal not za svoj doktorat ali kaj znam, kaj je delal, ampak jaz nisem še nikoli v življenju videl, da bi bilo to v Ocamlu uporabno. Ja? Tako da se bomo delali, da tega ni, pa gremo rajši pogledati to v Haskellu. Zdaj, mi bomo zdaj v Haskellu delali z neskončnimi tokovi, ker Haskell to vlada. Se pa še enkrat poudarjam, da to zdaj, kar delamo, se učimo bolj teorijo tega, kaj so taki podatkovni tipi. V praksi se izražajo kot procesi. Zres se bo izrazil en tak kot proces. Server, ki se z vami pogovarja, bo zgleda, ne, kot podatkovni tok. Je proces, ki nekaj dela, pa pol nekaj od sebe ven daje, pa se mu stanje menja, pa tak. Okay? Ok, tukaj je zdaj 10-minutni uvod v Haskell. Prvič. Imena tipov v Haskellu se piše z velikimi začetnicami, namesto z malimi. Zdaj bomo imeli veselico s konkretno sintakso, ki je seveda malo drugačna. Potem pa, zato da je zmeda večja, imajo v Ocamlu produkt tipov napišejo tako. No? Pardon, v Haskellu. Se pravi, kako imamo, ne? Matematika, pol je Ocaml, je Haskell. Produkt, pa urejeni par. Matematiki produkt tako napišejo. A, kartezično B. Urejeni par pa tako napišejo. X, Y. V Ocamlu pišemo A, kartezično B. A pa B morata biti z malo, ker v Ocamlu morajo biti imena tipov z malo. Pa napišemo tako v Ocamlu. Pa v resnici v Ocamlu lahko tako napišete, brez oklepajev. Ni treba, da so oklepaji. V Haskellu se pa oba tako napiše.
Se ja, haskovci zdaj prisegajo, ne, da je to full fine, ne, ampak jaz, ki vam moram pa to učiti, ne, me pa zdaj skrbi, da vzmeda, ki vse enak zgleda. Kadar imate tipe napisane na ta način, to v resnici pomeni tip urejenih parov, kjer je prva komponenta A pa druga komponenta B. Tako je. No, bi bilo hujiš. Ali pa kaj pa vem, če bi bilo hujiš. To je precej hudo. Torej, to je tip urejenih parov, kjer je prva komponenta bool, pa tipa bool, pa druga komponenta tipa int. Recimo, primer tacga to, ta vrednost ima ta tip. To so vrednosti tega tipa. Enotski tip, potem ne pišemo unit, a ne? Enotski tip. Lahko se pa tudi delamo norca iz C-ja, pa cep iz C-ja, a ne? Tle zraven, ne? Tega ni, tega ni. To je void. Ok. Enotski tip. Matematiki pišejo kaj čudenega, recimo ena, ali pa tako napišejo, neko tako čudo. V Camlu je enotski tip unit, v Haskellu je pa to. Pa pol element, ne? Ta element je tako, tukaj je element tako, tukaj se pa oba enak napišeta. Ja? In zdaj pa ta glavna stvar. V Haskellu so zamenjali okrog pomen dvopičja pa dvojnega dvopičja. V Haskellu se uporablja dvojno dvopičje za E ima tip T. Enojno pa za skupaj staknemo seznam z glavo E pa repom T. Se opravičujem v imenu dizajnerjev Haskella, da so to naredili, ampak so to naredili. Ha, kdo je bil pa prvi? ML je bil prvi. Ja, ML je starejši od Haskella, torej so te iz Haskella krivi. Zdaj pa, ko definirate podatkovni tip, ne napišete type, ampak napišete data. Pa namesto da pišete tako, parameter od spredi z apostrofom, ga tako kot normalni ljudje pišete od zadi. Ja? Zdaj pa pogledamo definicije. Bom to kar tja noter nesel. Evo, se ga že imam. Čakajte, to bom pa zdaj strajš zapisal tja, da boste vi bolj to imeli, kar koli bom že tle. Se bom potem tudi ostalo. Takole se definira podatkovni tip, to smo že videli. Tale deriving show je magic v Haskellu, ki pove, da naj on sam pogrunta, kako bo to izpisoval na zaslon. Jaz bi mu lahko tudi definiral po svoje, kako morajo zgledati te streami, ampak ne bom rečem mu tako nared. V Haskellu je treba lepo zamikati. Evo, in zdaj imamo tukaj rekurzivno definicijo, tisto, kar je tudi sicer v Camlu možno narediti, same enice. Kako naredim podatkovni tok iz samih enic? Rečem, to je podatkovni tok, ki se začne z ena, pa nadaljuje se z enice. In če zdaj jaz to... Halo. CZ. Ja. Če zdaj jaz to pogledam, kaj to je, pač so same enice. Ja? Ok. Zdaj, ker je take tokove zelo težko gledati, ker hiter rata je neskončni, pa tlele moj Emacs fajn trpi, tako da bom jaz to kill naredil tlele, se splača imeti funkcijo, ki vzame prvih n elementov toka in jih da v seznam. Dajmo pogledati, kako se to napiše, da se malo Haskella navadimo. Se pravi, imel bom funkcijo toList, katere tip je, to pomeni, da njen tip je, da vzame integer, pa vzame tok podatkov, pa vrne seznam. Aha, to je seznam, kje smo imeli tabelco. Matematiki, ne vem, kaj matematiki napišejo za seznam, če seznam ajov, kaj tacga, recimo, na primer. V Camlu se napiše a list, v Haskellu se napiše, ne napiše se list a, ampak se napiše kar tako, oglati oklepaj a. V C-ju
Ja, ok. Torej, kako to naredimo? Če želimo imeti nič elementov nekega toka, potem je to prazen seznam. In zdaj vidite, da tisto, kar sem v OCaml-u pisal s function, pa sem delal primere, ne, ta primer, ta primer, ta primer, se v Haskellu tako napiše, da je vsak od teh primerov kar ena vrstica v definiciji funkcije. To list pa naštejem tako, da povem vse možnosti. Se pravi, če hočem imeti nič elementov, vrnem prazen seznam, če hočem imeti pa n elementov, pol pa pogledam, kako zgleda moj, vidite, to je vzorec, vzorci, tako kot v OCaml-u so, pol pa pogledam stream. Stream mora biti te oblike, da ima glavo pa rep in rečem, ok, glava mojega seznama je x, pol se pa nadaljuje s to list, pa n minus ena imam. In ko bo ta n zlezel do ničle, bom dal prazen seznam. Na ta način lahko sam en končen kos predelam. To že sicer tudi obstaja v Haskellu, ta funkcija pa se imenuje take. Tako da zdaj lahko grem sem, pa namesto, da dobim tam milijon unih, noče, halo, tako, lahko rečem tu list, da mi je sam prve tri enice, da vidim, kaj se dogaja. Ne, kaj je take? A ja, ne, take dela na seznamih, ja, sorry, pač ne bo, kar take, tu list rabimo. Take je zelo podobna funkcija, sam ne dela seveda na mojih streamih, ampak na slovih. Ok, dajmo recimo narediti kakšen bolj zanimiv tok. Kako se naredi tak tok, kjer imamo tako, od nekje naprej, se pravi tak tok, ena, dva, tri, štiri, tadadadada. Kaj, kako se to naredi? V resnici se naredi splošno funkcijo, ki sprejme n, pa naredi tok, ki gre od n naprej. Ja, tacga, ki gre od n naprej, se naredi. Kako se to definira? Poglejmo. Rečem from, se pravi, to je ime moje funkcije, bo from, vzame celo število, pa naredi tok celih števil. In sicer, kako pa to deluje? Vzame celo število k, zdaj naj bi pa naredil tok, ki se začne s k-jem, pa se nadaljuje. Ja, cons od k, pa se pa rekurzivno pokličem na k plus ena. Zdaj, to je rekurzivni klic na večjem številu. Zdaj, navajeni smo, ne, pri rekurziji si želimo ponavadi, da se rekurzivni klici kdaj zaključijo. In potem je čudano, ne, ponavadi morate klicati se rekurzivno na manjšem podatku, ne pa na večjem, ampak tukaj, ker delamo neskončne podatkovne strukture, si pravzaprav želimo poklicati na večjem k-ju. In zdaj, če pogledam, kaj dobim tukaj, rečem, če rečem from 10, bo neskončen. Dej mi recimo prvih 20 elementov od from 10. Ali pa dej mi jih 200. Zdaj, če hočem začeti z nič, zdaj ali pa z ena, rečem from ena, pa jih dobim. Ja, tako se da zdaj delati. Kako pa to v OCaml-u, kako pa to Haskellu rata, da ima tak list from, tako, da to naredi, ker če jaz recimo rečem zdaj x je from ena, če sam to napišem, zakaj ni zdaj Haskell porabil vsega pomnilnika in ga napolnil z neskončnim tokom, z neskončnim seznamom, ki se začne z ena. Zakaj ni tega naredil? Zato, ker je Haskell tako imenovani leni programski jezik, ki nečesar ne evaluira, dokler ga ne prisilite v to. In jaz zdaj tega x-a nisem nič prisilil, da se mora zračunati, torej se ni nič zračunal. Kako ga bom pa prisilil, da se kaj zračuna? Ja, tako da bom pogledal, kaj je not. Če bom recimo rekel, daj mi prve tri elemente x-a, se bodo prvi trije zračunali. Preostanek se pa še vedno ni zračunal. Zdaj si jih je pa 30 zračunal. Leno računa, sam kolikor rab, pa nič več. Morate ga prisiliti, da se kaj zračuna. Dobro. Dajmo si vseeno pogledati, kako se pa to tak podatkovni, koinduktivni podatkovni tip, kako bi ga pa lahko simulirali v OCaml-u. Ker v OCaml-u ga direktno ne moramo napisati. Uporabljali bomo eno tehniko, ki se imenuje tanking. In sicer, vidite, tukajle je zelo pomembno, da Haskell ne poskuša zračunati tega takoj. Če bo Haskell v from 1 začel evaluirati, pa če bo hotel vse zračunati, potem bo takoj naredil rekurzivni klic na from 2, from 3, from 4
In, če bi, in se bo zaciklal. In to dejansko se zgodi, če to naredite v Okamlu. V Okamlu bi lahko to naredili. Rekel type, rečemo, memo podatkovni tip stream, cons of a krat a stream, pa kar repišem let rec from k je, cons od k, from k plus ena. Tako. Če pa zdaj jaz to v okamel dam noter, evo, spodaj ga imam, pr from, pa rečem from ena, ja, takole, zdaj se bodo pa hude stvari zgodile, ker Okamel pa ni len programski jezik in bo šel in bo ves pomnilnik skonc na polno, ker bo šel rekurzivne klice delati, 1, 2, 3, 4, 5 in je takoj dobil stack overflow, pač preveč mu je. Ne? To je pa zdaj razlika v evaluaciji. Kako bi pa pol kljub temu lahko to v Okamlu naredili? Ja, kar je treba narediti je, da moramo nadzorovati, kdaj se bo to dejansko zgodilo, tale from. Ne smemo tako napisati kode, da se bo kar takoj rekurzivno poklicali. Se pravi, potrebujemo eno metodo, s katero zakasnimo izvajanje kode. In to je zelo splošen trik v programiranju, ki se imenuje tank. Ne tank kot oni v Ukrajini, ampak tank. Ja? Tank. Ideja je naslednja. V čem je razlika med tem, da imam int ali pa da imam funkcijo, ki gre iz unit v int? Ali pa če vprašam v Javi, v čem je razlika, da imam int x je, pa tukaj neka koda, ali pa da imam public static int f, ki nič ne sprejme, ki sprejme unit, pa potem tukaj vrne neko kodo. Ali kakšna razlika med tema dvema? Ja. Recimo, da je to koda, ki nekaj spiše na zaslon, pol pa vrne 42. Če bom napisal to, pol to pomeni, da ko bo izvajanje prišlo do tukaj, se bo nekaj spisalo na zaslon. To se bo zračunal. Tukaj se pa ne bo zračunal takoj. Ampak se izračuna šele, ko pokličemo f. Se pravi, mi bomo mogli nekje napisati f, poklicati ga bomo morali in pol takrat, ko bomo to naredili, se bo pa dejansko zračunal rezultat in bomo dobili rezultat. Zdaj, če je tukaj isti e, je edina razlika v tem, da v enem primeru se e zračuna takoj, ko smo definirali x, v drugem primeru smo pa vse pripravili, ampak se bo zračunali šele takrat, ko bomo to reč uporabili, ko jo bomo poklicali. No in tukaj je ista razlika. A ne? Recimo 42 ali pa nek e, karkoli že je tukaj, se bo takoj šel zračunati. A ne? Če je pa kot funkcija, to bi bila pa funkcija, ki sprejme unit, pa vrne e, a ne? Taka, ta se pa ne bo, ta e se ne bo izvedel. In upam, da je to jasno, da se ne bo izvedel. Čem je razlika? Razlika je, da rečem, let x je, tako, zdaj se bo izpisal hello world. Lejte, se je izpisal se hello world, pa x je 42. Če pa rečem let y je, funkcija, ki sprejme unit, ki je edini možni, print end line hello world, 42, kole. Demo v klepaje, da ne bo dileme, kaj je kaj. Tako. Zdaj se ni pa nič izpisal. In če zdaj rečem, kaj pa je y, mi bo rekel, ja, y je neka funkcija. Če hočem videti, kaj zares je tle noter, moram poklicati, ne, moram y evaluirati, moramo podati unit, poklicati ga moram, in zdaj se bo pa izpisal, pa bom dobil 42. Tej tehniki se reče tanking. Se pravi, tole, temu, se reče po angliško tanked. Ne temu.
tej tehniki, temu se reče thunk. Po slovensko bi bilo to zakasnitev verjetno, ali pa kaj takega, ne vem, treba je vprašati koga. Zakasnitev. To sem zdaj prevedel kar tako, a sem prevedel tlele. Zavlačevanje. Aha, no, dober, v redu. Se pravi, preprečiti moramo, tukaj je bila težava, da se nam je šlo tako izračunati. Tole se je šlo tako izračunati. Tega moramo zakasniti. Ta ne sme biti tak, da se kar gre računati. Kar pomeni, da mora biti definicija popravljena tako, da ga zakasnimo z unitom. Se pravi, tukaj moramo napisati, ta se ne sme takoj računati, ampak je funkcija in šele, ko bomo mi nadzorovali, kako zdaj se pokliče, potem bo pa v redu. In če zdaj to naredim, zdaj je napaka seveda. Zdaj pa pravi, da je napaka, ki pravi, hej, kaj je to? To bi moral, to je stream, morala biti pa funkcija. Pa rečem, a, točno, fun, tako mora biti. Ta druga komponenta je funkcija, ta je zakasnjena. A ne? Zakasnim, tako da naredim funkcijo. Zdaj pa lahko vprašam, kaj je from ena. Reče, from ena je stream, ki se začne z ena, pol je pa tle neka funkcija. In zdaj, dokler ne bom te funkcije ven izluščil, pa jo evaluiral, toliko časa ne bo nobenega napredka. Ja? Pa poglejmo, kako se zdaj stvari lahko naredi tukaj le. Neskončni tok enic bi lahko zdaj spomoč. Ta tank si zapomnite, to je koristna tehnika. Se pravi, kako naredim zdaj enice? Se pravi, enice tako naredim. Rečem, definiram si rekurzivno funkcijo e, ki je v resnici tank. A vidite? Zmeri, kadar vidim, to je tank. Rečem, naj bo e funkcija, ki, ko jo bom sprožil, bo naredila konc ena e. In e pa potem se ponavlja. In potem jo sprožim in ko se bo sprožila, se bo sam enkrat sprožila in ker se bo samo enkrat sprožila, bo dmo, samo enkrat odvil ta konc. Dajmo to probati. Tako, pa rečem, kaj so enice, zračunuje enkrat. Zdaj še ne vem, kako bi zdaj preostanek videl. Tega si še nisem naprogramiral, ampak zdaj sem dosegel na roke to, kar Haskell sam od sebe dela. Haskell ne gre tle noter računati preostanka, v kamel bi pa šel, ampak ker sem dodal zakasnitev s funkcijo, pač ne bo ničesar naredil. Dobro. Dajmo recimo, pogledamo, aha, tole je zdaj tale from, neskončni tok from, ki se mu tle reče count, to smo zdaj že naredili. Skončni tok je nic. Dajmo napisati v kamlo zdaj, kako se dobi prvih n elementov. Čem bo zdaj razlika? Razlika bo zdaj v tem, da moram na roko sprožati tanke. Kadar hočem, da se mi kaj izračuna, moram to na roko sprožati. Pa poglejmo. Let rec to list. Ok, imam k, ki je naravno število, pa imam tok podatkov s, pa bi rad prvih k elementov s-ja. To bom tako naredil, da pogledam, kaj sta zdaj ta k pa s. Če je k nič, pomeni, da hočem nič elementov in vrnem prazen seznam. Če je pa to neko število n, potem pa pogledam, kake oblike je moj s. Tale s, ta moj s, aha, vidite, zdaj sem tukaj, lejte, tukaj je zdaj tipičen primer shadowinga. Bom takole napisal najprej, pa bom razložil, zakaj je bilo prej s črtica. Torej, tukaj imam zdaj, rečem, aha, pa imam pa seznam, tukaj imam zdaj nek tok podatkov. In kako bom zdaj s tem delal? Ja, glava je x, to je to, zdaj se pa rekurzivno pokličem. Ampak, ko se bom rekurzivno poklical, se bom n bom pomanjšal za ena, s črtica bom pa sprožil. Zato, ker je s črtica je funkcija, ki zavlačuje. Sprožati jo moram, da mi bo dala tok podatkov. Zato, da se bo enkrat odvil. In pol naslednji klic bo pa sprožil rep od unga toka. Pol bo pa naslednji rep od njega in tako naprej. Še to, zakaj tukaj S črtica piše. Vidite, tukaj zdaj, če napišem S črtica, če tukaj se zmotam, če se bom na tem mestu zmotil, pa bom napisal S, bo skozi en in isti element ven hodu, ker bo rekurzivni klic skozi delal rekurzivni klic na S-ju. Jaz pa hočem, da se rekurzivni klic na repu zgodi, se pravi S črtica. In jaz osebno tako defenzivno programiram, da rečem, tale S sem zdaj razstavil na x, pa na tist njegov rekurzivni del, rekel mu bom s,
Zato, ker zdaj ne morem niti po nesreč napačnega seja uporabiti. Ko bom tukaj imam na voljo imam X, pa samo še ta S, ker sem unga prekril in ga ne morem narobe uporabiti, zato tako pišem. Poglejmo, če to dela. Če zdaj recimo rečem, to list, daj mi 10 elementov od count 12. Counta nimam. Kako se ima? From smo rekli, tako, hop, in jih dobim. Dela. Ampak je treba na roke to sprožati. Treba je nekaj simulirati. Da se, ampak je treba simulirati. Kakšno vprašanje? In zdaj s tem se lahko igrate. Recimo, s tem lahko delate potenčne vrste. Zakaj? Ste že kdaj slišali za potenčne vrste pri analizi? Drugi letnik ste, da ste, a ne? Ja? A ste kdaj delali potenčne vrste? A ste delali Taylorjeve vrste? Ja. No, to so potenčne vrste, ne? Potenčna vrsta je Taylorjeva vrsta v točki nič razvita. Kaj pa je Taylorjeva vrsta ali pa potenčna vrsta? Ja, to ni nič drugega, kot kar neskončen tok koeficijentov. A nič, A1, A2. Ta x klele, ki je zraven, ki je spremljivka, to je sam števc, kje smo, kje je indeks, ne? X na 3, da vem, da je tretji. Ne? Se pravi, tale tok podatkov je potenčna vrsta. Torej, lahko zračunamo vrednost potenčne vrste S v točki x, ampak recimo, ker ne moramo vse zračunati, bomo uporabili sam prvih členov. Pa je tle neka koda, ki kogar zanima, se gre lahko tole pogledati, kako se to računa, pa tle spodje je za primerjavo v Pythonu ista stvar narejena. In potem lahko recimo eksponentno funkcijo definirate. Tukaj je potenčna vrsta za eksponentno funkcijo in tako naprej. S tem se da pa za sinus, pa je pa tle odvod potenčne vrste, pa je pa kosinus definiran kot odvod od sinusa, se pravi, tako zanimivo, no? Mogoče koga zanima. Išeremajevci, evo, zato ste prišli na faks, da boste pri principi programskih jezikov delali sinus pa kosinus. Ja? Dobro. Tukaj spodaj je še en drug, malo bolj advanced primer, ki ga ponavad imam, pa ga ponavad ne obdelam v preveč detajlov, ampak nakazuje eno zanimivo smer, kako lahko v programskem jeziku, ki je sicer nima nekega učinka, ta učinek simulirate, in sicer to je učinek hot-izhod. Pa bi sam pogledal, kako je to zastavljen, kako lahko v Haskellu v hot-izhod simuliram. In sicer rad bi simuliral proces. In to je proces, predstavljate si en program, na katerega gledam kot na proces, in ta proces lahko dela dvoje. Lahko input pobira noter, se pravi, da reče od uporabnika, daj mi en string, pa pol odvisnosti od tega stringa nekaj naprej dela, lahko pa nekaj sprinta, se pravi, dela write, ima read pa write. Če ima pa write, bo pa en string od sebe dal, pa bo pa nadaljeval kot proces. Zelo preprost proces, ki dela zdaj dvosmerno komunikacijo. Kako bi se pa to naredil? Ker zaenkrat smo imeli samo enosmerno komunikacijo. Takle tok je enosmerna komunikacija. Odvisno, a ste vi, če funkcija, ki tak tok daje kot output, bo rekla, aha, ta tok je moj output. Funkcija, ki ga pa sprejme kot input, bo pa rekla, to je moj input. Ampak ta zanimiv primer je, ko se oboje hkrati dogaja na istem komunikacijskem kanalu. To bi bil pa takle podatkovni tip. Da vidite še en primer koinduktivnega podatkovnega tipa. Input, output, s tem, da ne bomo samo stringov, ja, ne, samo stringe bomo delali, ja. In to je proces, ki bo delal neke inpute pa outpute in ko in če bo končal, bo nek rezultat tipa A sproduciral. Kaj so možnosti? Možnosti so, da bom rekel ta proces, jaz bi pa rad prebral en string. In potem, kako na to gledamo? Na to gledamo kot na funkcijo, ki bo ta string sprejela in v odvisnosti od tega stringa potem nadaljevala s tem istim, ta proces se bo nadaljeval. Se pravi, pobere en string, v odvisnosti od tega stringa nadaljuje. Lahko je write, če je write, potem sproducira string, ne? Dve zadevi sta, dve komponenti, string, ki ga bo sproduciral, pa kakšen bo potem proces za tem, ko je to ta string sproduciral. Lahko pa tudi konča, če se pa konča, pa poda vrednost, s katero se je končal. Exit status. Ja? Dobro, kako recimo naredimo zdaj program, ki izpiše Hello World? Takole ga naredimo. Rečemo, izpiši, kaj izpišem Hello World in potem vrni unit, konec.
In to je zdaj program, ki je izpisal Hello World. In to je zdaj simulacija inputa, outputa s pomočjo takega koinduktivnega podatkovnega tipa. Zdaj, zato, da to zares pride do izraza, je treba vzeti en bolj zanimiv primer. Dajmo enega, ki ima malo inputa pa outputa. Dajmo tega razumeti. To je podatkov, ne? Tukaj zdaj jaz dejansko gradim neskončna drevesa s pomočjo tega. Ne? Rečem, najprej imamo write, pa izpišemo your name. Pol pa nadaljujemo tako, da bomo prebrali en string, se pravi, to bo funkcija. To je funkcija, ki bo sprejela tist string, ki smo ga prebrali. Zdaj samo opisujemo, kaj se bo zgodilo. Ne bo se še zgodilo. To samo opisuje, kako ta proces deluje, ampak zaenkrat ga še ne bomo pognali. To, da se ga požene, je tle od spot narejen nekje. Okay? Se pravi, zdaj samo opisujemo strukturo procesa. Proces bo najprej, koga bomo pognali? Najprej bo izpisal your name. Pol bo prebral inputa, pa bo dobil nek string, pa bo izpisal hello, pa ta string, pol bo pa rekurzivno se poklical sam na seb z greater od n-1, se pravi, n se bo zmanjšal. Ko bo pa prišel n do nič, bo pa vrnil 42. Ja? Se pravi, nkrat bo vprašal your name, your name, your name, your name, pa izpisal hello, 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 pa bo pa rekel 42 rezultat. Tukaj imate še enega, ki nekaj sprašuje, a je yes, no, se pravi, ups, pardon, a je yes, no, a ne, dobi answer, pogleda answer, če bil yes, nadaljuje tako, ne bomo zdaj vsega delali. No in kako pa pol simuliramo to, da se to dejansko zgodi? Kako se pa input, output dejansko zgodi? Ja, zmeri se zgodi, input, output se zmeri dogaja v sklopu nekega zunanjega procesa, ki mu tukaj rečemo operacijski sistem. Operacijski sistem je pa kaj? Okolje, v katerem se to dogaja. To je nek seznam inputov, ki jih bodo prišli. A ne? Potem tole je output, ki se nabira trenutno, kakšen je naš output, pol je pa proces. Odgovor bo pa rezultat, pa kaj se je izpisal. To pa, ker je toliko ura, pa vam prepuščam, da si to sami pogledate, kaj to pomeni. Ja? Pa se malo s tem igrate. In pol tukaj spodaj, vidite, lahko poganjate. Ja? Ok, hvala.